začetku bi se rad upravičil po imenu prorektorice Žak, ki je bila zadržana na seji državnega sveta. Ampak vseeno imamo tukaj tri govorce, na mojem desku najprej Goran Kovačič, predavatelj iz oddelka za sociologijo in član Visokošolskega sindikata Slovenije, potem je Hana Kardilovič, vodja seminarja znanja v obravu kapitalizma in organizacije, in pa Jaka Krila, predsednik organizacije Slovenije. Spravi, današnja razprava bo fokusirana na zakon o visokem šolstvu oziroma na njegovo vsebino. Kajti, kot je vsem znano, trenutne okoliščine vprašanje, kdaj bodo dopustile sprejetje tega zakona, kljub temu pa smo godinski mnenja, da so vprašanja, ki jih ta zakon odpira, še lahko pomembna in da se bomo vse to prestiti opravili z njim. Se pravi, namen te današnje razprave je razprava o vsebini tega zakona, za katero se v bistvu želimo na nek način pripraviti na prihajajoče, recimo, preizkušnje. Zdaj, na začetku bomo začeli z glavnim področjem, ki ga tale zadnji predlog zakona o visokem šolstvu obravnava, to je javna služba. Že leta 2011 je Ustavno sodišče razveljavilo enega od členov zakona o visokem šolstvu, ki naj bi opredeljeval javno službo, ampak je ni zadostno. Takrat je v sodbi zapisalo tudi, da naj zakon o visokem šolstvu opredeli javno službo v okvirih, citiram, vsaj obseg javne službe v visokem šolstvu, temeljne pogoje za dostop posameznikov do storitev visokošolskega izobraževanja, v okviru javne službe, temeljne pogoje za izvajalce javne službe, temeljno opredelitev načina upravljanja javne službe in način njenega financiranja. Konec citata. Spravi, Ustavno sodišče je podalo precej celovito zahtevo, kaj naj prihodnja definicija javne službe obsega in v vključujočem predlogu je bil poskus definicije javne službe. Zdaj pa, da ne bom jaz preveč govoril, bi nekaj zanimalo, se pravi, javna služba, kakšen bi bil vidik delavcev v visokem šolstvu, kakšen bi bil vidik študentov, pa splošno stališče do koncepta javne službe, pa mogoče kar. Da kar jaz začnem? Ja. Ja, torej, mogoče najprej, da povem par podatkov o svoji vlogi pri nastajanju predloga te novele zakona o visokem šolstvu. Jaz sem nekako približno zadnje tri leta, se mi zdi, član Sveta za visoko šolstvo, to je neko posvetovalno telo pri vladi. In tam so se že dosti malo potem, ko sem bil not imenovan kot predstavnik sindikatov, začele debate o tem, kako bi celotno sfero korenito preurodili. In želje nekaterih protagonistov so bile take, da bi pravzaprav področje visokega šolstva izuzeli iz splošne regulative, recimo na eni strani iz javnega plačnega sistema, kar pomeni, da bi dobil nek zavod, oziroma v končni instanci individualni sistem plač. Bili so tudi predlogi, da bi vse akademske delavce spremenili v bistvu v neke zakonite prekarce v nedogled, pa seveda bile so želje po izuzetju akademske sfere izpod ingerence zakona o javnih financah. Skratka, vse je prišlo v smeri v bistvu neke deregulacije in skratka, premika v sistem korporativnega upravljanja, kakšen velja za podjetja. Potem se je pa tam začela najprej kotaliti neka evalvacija enega dokumenta, ki se imenuje Nacionalni program visokega šolstva.
In za potrebe te evalvacije je znotraj sveta za visoko šolstvo po nekih polemičnih razpravah bila imenovana ena ožja delovna skupina šestih oseb in te osebe so bile po en predstavnik vsakega od deležnikov, med drugim sem not pristal tudi jaz. Zdaj tisti nepovršeni preveč pomemben, pa evalvacija tudi ne. Mogoče v enem stavku, ključno je pač to, da se NPVŠ v resnici nikoli ni začel zares izvajati, zato ker se ni začel izvajati v svojem materialnem temelju, to je pri določitvi o rasti proračunskega financiranja. No, te pobude, da bi preuredili področje, so se potem nadaljevale in so spet zaradi dosti ostrih konfliktov na sejah sveta, ugotovili, da je najboljše, da operativo delegirajo ta isti delovni skupini, ki se je že takrat dobro utekla in smo imeli med seboj kar take poštene, konstruktivne debate. Skratka, jaz sem bil v bistvu v delovni skupini ministrstva, ki je to novelo nekako prečesavala, popravljala, mogoče v malo manjši meri pripravljala, ker osnovno besedilo so vendarle pisali tamkaj zaposleni uradniki. Glede javne službe je že kolega povedal, šest let je tega, kar je ustavno sodišče razsodilo, da je javna služba pomanjkljivo definirana v zakonu in je to seveda velik pravni problem, zato ker je definicija javne službe podlaga za vse ostalo. Je podlaga za to, da sploh obstaja neko upravičenje do javnega financiranja visokega šolstva, potem je tudi podlaga za regulacijo, recimo, ne vem, za zaposlene ena pomembna stvar, pedagoški normativ. Javna služba je skratka pomembna tako za uporabnike, kot za proračunske konsekvence, kot za recimo pogoje, ki jih morajo izvajalci izpolnjevati, ne, in lahko država potem postavi neke standarde kakovosti. In vsega tega 20-25 let preprosto ni bilo. Ko se je začelo pisati neke ideje, kako definirati javno službo, se je hitro pokazalo, da tu obstajata dve nasprotujoči si videnji, dve nasprotujoči si ideji, iz česa sploh izhajati. In te dve ideje sta bili seveda povezani z raznolikimi interesi. Ideja, ki so jo enotno zastopala vodstva vseh univerz do sedanjega vodstva Univerze v Ljubljani, ki je zavzelo drugačno stališče, je bila ta, da bi javno službo v bistvu razumeli kot mejo, onkraj katere imajo poslovodstva univerz proste roke pri upravljanju procesov, pri določanju standardov in seveda pri razpolaganju z viri. In predlagali so pravzaprav računovodski pristop k definiciji javne službe. Njihovo stališče je bilo, kot javna služba naj bi opredeljeno tisto, kar je financirano iz proračuna. Vse ostalo mora imeti drug status, mora biti tržna dejavnost. Predstavljali so si, da bo to področje v bistvu izuzeto iz državne regulacije vseh vrst, vključno z zakonom o javnih financah, in bo tam pač prosto lovišče za podjetništvo kot neko popoldansko dejavnost univerz. Skratka, ideja je bila razmejitev med javno službo in tržno dejavnostjo opredeliti glede na vir denarja. Nasprotna ideja pa bila, da je treba izhajati iz vsebine, dela tega, kar delamo na univerzah, seveda tudi iz nekega javnega pomena teh vsebin. In seveda, če enkrat država prizna, da je visokošolsko poučevanje in raziskovanje in podporno dejavnosti, kot so knjižnice in podobno, da je to v javnem interesu, iz tega sledi cel kup konsekvenc. Na eni strani jasna konsekvenca po proračunskem financiranju teh dejavnosti, ki so pač v javnem interesu. Na drugi strani zakonska določitev standardov izvajanja teh dejavnosti,
In seveda tisto, kar je zanimalo sindikalno stran, tudi to, da so pač izvajalci javne službe umeščeni v javni plačni sistem. Ne, skupaj z vsemi omejitvami in varovalkami, ki jih to prinaša. V teh členih, ki so na koncu nastali kot rezultat interakcij in tenzij med tema dvema pristopoma, kjer govorimo o definiciji javne službe in pa o financiranju, je mogoče opaziti še tole. Kateri so bili ključni interesi glavnih protagonistov, ki so se poskušali upisati v definicijo javne službe in pa njenega financiranja. Kar zadeva univerze, sem že povedal, njihova ideja je bila, da bi imeli javno službo razumljeno kot računovodsko mejo, onkraj katere imajo proste roke in lahko počnejo karkoli. Interes ministrstva ves čas je bil izogniti se nastanku novih stroškov. To pomeni, ministrstvo je do zadnjega ustrajalo in tudi usililo formulacije, ki pravzaprav države po tem zakonu ne obvezujejo k financiranju temeljnega raziskovanja. Čeprav je v členu o vsebini javne službe znanstveno raziskovalna dejavnost opredeljena kot sestavni del javne službe v visokem šolstvu. Skratka, to je vsebinsko zajeto v javno službo, vendar neko pasovno sistemsko financiranje ni zagotovljeno. Potem ministrstvo je bilo ves čas naklonjeno tistim pobudam, ki so prihajale iz univerzitetnih vodstev, da bi nekje v tem zakonu vendarle ostala odprta opcija za samo plačništvo, se pravi za takšne drugačne šolnine, kajti s tem bi ministrstvo univerzam ustvarilo finančno rezervo v luči tega, da samo kljub neki drugi noveli zakona, ki je zdaj stara ene dobri dve leti, še vedno ni pripravljeno v zadostni meri financirati študijske dejavnosti iz proračuna. In pa še en tak varčevalni moment se pokaže, če natančno berete prvi člen novele oziroma 6a člen bodočega novega zakona, če s tem slučajno kaj bo, vidite, da je, da kot javno službo priznava celoto tega, kar delajo javni zavodi, kolikor seveda ne gre za neko tržno storitev, ki ima nekega točno določenega plačnika. V primeru koncesionarjev se pa kot javno službo priznava samo njihovo izvajanje študijskih programov in ničesar drugega. Univerza v Novi Gorici je potem v fotofinišu izsilila še to, da če en koncesionar dobi eno kompleksno koncesijo za vse tri stopnje, je upravičen tudi do financiranja knjižnice. Ne? Po kakšnem pasovnem financiranju raziskovalne dejavnosti ali pa infrastrukture pa ministrstvo ni hotelo ničesar slišati. Skratka, to, kar sem hotel za začetek poudariti, je to, da je v to besedilo, ki je rezultat nekih iskanja nekega kompromisa med nasprotujočimi si pritiski, je pač so ugrajeni ti boji za interese, ki so šli v nasprotnih smerih. Mogoče toliko za začetek, kasneje pa lahko potem še podrobno pogledamo posamezne momente. Recimo, kaj je s plačljivostjo študija, kar se tiče financiranja temeljnega raziskovanja, sem nekako povedal, pa mogoče še vprašanje industrijskih raziskav. Okay. No, jaz sem pa tukaj ne zato, ker bi ravno sodelovala pri predloga novele zakona, ampak ker se ukvarjam z kakovostjo študija, rekla bi lahko ljubiteljsko, ampak to pomeni, da se moram v bistvu ukvarjati z vsemi pogoji študija. Soočim se pa tudi s problemi, ki so podobni pri opredelitvi javne službe, se pravi tudi kakovost študija se zelo težko opredeli, ker je kakovost podobno kot pojem javnega, težko opredeljiv, potrebuje veliko pozornosti,
In posledično tudi v zakonih in pravilnikih je težko regulirati in javno in kakovost. Težave pri opredelitvi javne službe so brez dvoma povezane s težavami, ki jih imajo mnoge javne inštitucije pri razumevanju koncepta javnega. Ne pomaga niti dejstvo, da je javna sfera v procesu razkroja. Z javno sfero pa mislim informirane in izobražene osebe z možnostjo kritične presoje, ki med seboj razpravljajo in tvorijo prostor, v katerem velja moč argumenta ter v katerem so si vsi enakopravni. Le v takem prostoru je mogoče delovati v smeri smotra, ki presega partikularne interese skupini posameznikov. Še na temu pa je sploh mogoče reči družba. Spraševala sem se, kje potem leži odgovornost za razkroj javne sfere in kako se s tem spopasti. Lahko je zvaliti krivdo le na državo in njene inštitucije, toda ti organi niso javni kar sami po sebi. Legitimnost naj bi jim podelila javnost. Odgovornost je torej na obeh straneh. Če se nihče ne pobriga za to, kaj počnejo javni organi, potem ti tudi nikomor ne odgovarjajo in imajo vso svobodo delati po svojem. Kaj storiti, ko je sama javnost, ki naj bi organu priznavala legitimnost, v razkroju? Organiziranje javne razprave, v kateri imam tudi danes priložnost sodelovati, je v bistvu eden najosnovnejših načinov ohranjanja in razvijanja javne sfere, kot prostora, v katerem se tvori smisel, kjer se izraža volja množic in tudi kjer se preprosta razpoloženska volja množic preizpraša in preveri z argumenti. Če torej želimo od ministrstva slišati točnejšo opredelitev javne službe, moramo najprej sami sebe priznati, v kakšnem stanju javnost sploh je, moramo jo tvoriti, kolikor le zmoremo tudi s takimi dogodki, kot je ta razprava danes, ter pritisniti na oblastnike ter jih spomniti, od kje jim sploh legitimnost. Od nas, od študentov, predavateljev, čistilk, varnostnikov, strokovnih delavcev, od državljan. Potem bi se pa še odvrla samo na četrti odstavek člena o javni službi, oziroma drugega člena, ki pravi, javni visokošolski zavod lahko izvaja, je dejansko napaka, študijske programe kot tržno dejavnost samo za tuje državljane. In ko sem pomislila o vidiku študentov, še posebej študentov s tujim državljanstvom ali pa brez, ki bi bili primorani plačati za vpis, sem se spomnila članka o industriji esejov, ki sem ga brala pred časom. Anonimna profesorica, ki se ni upala v javnosti kritizirati lastne univerze, je tarnala v grozljivi kakovosti esejev, ki jih pošiljajo študenti, ki se za velike vsote upišejo na priznane univerze, med katerimi je bila tudi njena. Poleg upisnine, ki študenti veliko vložijo tudi v to, da jim drugi pišejo eseje, oziroma sami sproducirajo komaj berljive zmazke, samo da na koncu dobijo certifikat, kost papirja, za katerega ni mogoče trditi, da dokazuje njihovo dejansko izobraženost, temveč le pripomore k pogledu. In univerze to tolerirajo, ker jim prinaša zaslužek. Tuji študenti je lahko za fakultete, ki so že tako ali tako preganjanje strani ministrstva, da iščejo sredstva preko tržnih dejavnosti, prava zakladnica. Kar samo po sebi še ne je bilo tako grozno, že to ne je pomenilo tudi upad kakovosti študija, ki je že sedaj konstantno na tapeti. Ja, pozdrav še z moje strani. Jaz se bom bolj na začetku bolj osredotočil na samo financiranje javne službe. V javni razpravi se je veliko govorilo o tem. Sam sem mnenju, jaz sem za tem šele našel sprašal, odkar je bila ta razprava izpeljana, ampak je in šel sem mnenje in tudi moje osebno, no bom kar tak povedal, da pač glavno je to, da mora vsa sredstva, ki jih pridobi univerza, tudi če iz raziskovalnih in pač drugih dejavnosti, da mora biti sredstva namenjena nazaj za samo javno službo. Mi se danes v bistvu pogovarjamo o tem, da vidimo različne fakultete, tudi se različno financirajo ravno za te, ker imajo nekatere fakultete več raziskovalnih dejavnosti, ki so profitabilne in se potem v njih tudi več denarja kasneje vlaga.
Zato pač ni nujno, se pravi, se mora jasno napisati v zakon, da da vsa sredstva, pač, ki jih pridobi univerza, so javna sredstva, kar pomeni, da se morajo nameniti za izvajanje javne službe, se pravi tudi neke profitne dejavnosti. V bistvu to je podkrepilo tako mnenje ministrstva za javno upravo, informacijski pooblaščenec, v bistvu lahko citiram, poraba javnih sredstev zajema tudi porabo prihodkov iz opravljanja tržne dejavnosti javnih zavodov, kar pa tudi izhaja iz ostale prakse naprej. Prav tako pač v ta prid kaže tudi odločba ustavnega sodišča. Pri sami javni službi pridemo tudi do problema izrednega študija. Pač izredni študij je sicer tudi v tem zakonu bil nekako postavljen v del javne službe, kar je v bistvu pozitivno bilo, ker bi onemogočali izkoriščanje izrednega študija za izplačevanje dodatkov, kar bi verjetno pomenili, da bi bil izredni študij mogoče malo manj zaželjen na samih fakultetah. Tako da pač bom na tem mestu v bistvu zaključil uvodno besedo. V glavnem pač, ja, treba je nujno definirati natančno, kaj je javna služba in jo čim bolj razširiti in ne dopustiti, da bi se lahko zaradi kakšnih nepremišljenih potez šlo v privatizacijo oziroma v izkoriščanje sistema. To je z moje strani. Ja. Jaz bi se kar navezal na tole in sicer tako, da repliciram in gremo s tem tudi malo bolj podrobno pogledati, kakšno razmerje med plačljivim in brezplačnim študijem in kje so bile v dosedanjem zakonu luknje in ali so te luknje v tem besedilu novele zapolnjene ali niso zapolnjene in katere določbe naj bi te luknje zapolnjene. Torej, vi ste rekli, da je problem v tem, da je treba zagotoviti, da bojo neki presežki iz tržne dejavnosti bili porabljeni za pač javno službo. Ne? Ampak to samo po sebi še ne preprečuje širjenja šolnin. Veste, če vlada preskromno financira študijsko dejavnost, potem bojo fakultete težile k temu, da pač ustvarijo neke dodatne finančne vire. Med drugim lahko tudi tako, da recimo študentom zaračunavajo razne prispevke, ne samo za komisijsko upravljanje izpitov, lahko tudi prispevke za opremo. Recimo na medicinski fakulteti se morajo študenti sami kupiti halje in tako naprej. Poleg tega se je pa skozi čas razvil tudi ta mehanizem, da ste imeli zaradi nejasne razmejitve med izvajanjem rednega in izrednega študija v obstoječem zakonu, to varianto, da je fakulteta umetno zmanjševala število brezplačnih vpisnih mest in tisti, ki niso prišli na vrsto, so se lahko vpisali kot samoplačniki na izredni študij, vendar ta izredni študij ni bil izveden popoldne in ob vikendih, tako kot je bilo to včasih mišljeno, ko je ta institut nastal, ne, za tiste, ki delajo, ki študirajo po šihtu. Pač pa so te samoposlušniške študente dali kar v predavalnice skupaj in hkrati s brezplačnimi, izrednimi študenti. Ne, to je bilo možno zaradi tega, ker redni in izredni študij v veljavnem zakonu nista organizacijsko oziroma izvedbeno razmejena. Zdaj pa vedite, skušnjava načeloma obstaja, ker so fakultete podhranjene. Ne. In ministrstvo je hotelo pustiti tudi v definiciji javne službe in njenega financiranja nek manevrski prostor, da bi se fakultete lahko znašle in še vedno ustvarjale neko kategorijo samoplačniških študentov po možnosti tako, da z njimi ne bi imele dodatnih stroškov, če obojim predavate hkrati in predavatla plačate samo enkrat. In tako se je v prvem odstavku člena o financiranju javne službe
že zelo zgodaj znašla tale formulacija, ki je ostala do konca. Javna služba v visokem šolstvu je praviloma financirana iz javnih verov, lahko pa tudi iz zasebnih verov. Ne? In predstavniki ministrstva so rekli, s to novelo bo izredni študij dokončno zajet v javno službo, ne? Podvržen bo tudi tistim vsem kakovostnim standardom, ne? Ne bo ga mogoče izvajati v zmanjšanem obsegu, samo s honorarnim plačevanjem profesorjev, šel bo v bistvu v osnovno delovno obveznost in to pomeni, da ga bo treba izvajati resno ali pa ne. Ampak kljub temu je bil seveda ta stavek precej sumljiv, da se lahko javno službo financira tudi iz zasebnih verov. Zato smo nekateri v delovni skupini zahtevali varovalko proti temu. In jaz moram tu povedati, da je bila študentska organizacija Slovenije pri boju za varovalko proti opciji nadaljnega manipuliranja s šolninami precej pasivna. Ne? Mogoče tudi zmedena, nebogljena, ne vem, mogoče strokovno šipka. Pravzaprav znotraj delovne skupine, pa tudi na tistih plenarnih sejah sveta za visoko šolstvo, so paradoksalno fronto proti šolninam držala predstavnik sindikatov, pa Darko Štrajn, ki je tam formalno predstavnik inštitutov, v bistvu je pa funkcioniral kot star levičar, skladno s svojimi prepričanji iz leta 68 in nadalje. Ne. Izumili smo dve varovalki. Ena varovalka je bila ta, da smo zapisali načelo, da je treba javno službo financirati v takem obsegu in pod takimi pogoji, ki jih financer postavi fakultetam, da je zagotovljeno zadostno število brezplačnih vpisnih mest. Ta varovalka je čisto na koncu izginila iz besedila. Zdi se, da, ampak samo zdi se, da jo zadostno nadomešča neka druga, ki smo jo tudi izumili, ko sva midva z Darkotom opozorila, ne, vedno znova smo morali opozarjati, da če tole črtate, bo pa spet opcija šolnina. Ne. In potem so rekli, ne, sej izvajanje študijske dejavnosti kot tržne dejavnosti je mišljeno samo za tujce. Ne, to pomeni za tiste zunaj EU. Državljani EU imajo enake pravice kot državljani Slovenije in državljani nekaterih bivših jugoslovanskih držav pravzaprav tudi zaradi medvladnih sporazumov. Skratka, rekli so, vse to je mišljen sam za tujce, pa seveda ti zasebni veri se nanašajo na doktorski študij, ki je zdaj po novem, recimo bo, če bo, zajet v javno službo in to pomeni, da bo tudi podvržen določenim organizacijskim standardom. No, potem smo pa rekli, če pa to mišljeno samo za tuje državljane, pa dajmo to zapisati. In ko so se pač izgovorili na tuje državljane, je na koncu not prišel stavek, da javni visokošolski zavod lahko izvaja študijske programe, ki pomenijo prodajo blaga in storitev na trgu, samo za tuje državljane. Vendar jaz kljub temu, potem ko je v zadnjem hipu izginila tista varovalka, da se poskuša maksimirati število brezplačnih popisnih mest, še vedno nisem prepričan, ali je tole dovolj. Namreč določba ta zadnje sprejete novele ZVIS-a iz novembra 2015 pravi tako, vsakdo ima pravico enkrat brezplačno študirati. Mi smo že takrat upozorili, ja seveda, če ima na voljo dovolj brezplačnih popisnih mest. Ne? Če pa recimo fakulteta za šport vpiše na dobudne bodoče športnike, na prvo stopnjo, pa jim reče, da bodo zaposlili. Potem pa, ko končajo in pa pove, veste, v resnici morate narediti še drugo stopnjo, potem se pa izkaže, da je prostih mest na brezplačnem študiju na drugi stopnji samo za polovico vseh, ki so diplomirali na prvi, je to pač način, kako od polovice poberete šoline in jih date v isto predavalnice skupaj z rednimi študenti. Ne? In to načelo, da ima vsak do enkrat v življenju pravico brezplačno študirati, ne? Ali pa recimo načelo iz prvega člena,
javna služba je dostopna vsem državljanom pod enakimi pogoji. To lahko tudi pomeni, vsakdo ima pravico kandidirati za redka brezplačna vpisna mesta in plačati enako višino šolnine, ne glede na spol, raso, versko, pripadnost in tako naprej in druge osebne okoliščine. Skratka, to je samo formalna varovalka, ne pomeni pa materialne varovalke. In dajte, člen, ki opredeljuje izredni in redni študij, kot dve oblike študija, ki je nedorečen, je ostal nedotaknjen v tem besedilu novele. Dobili smo zapis, da se študij kot tržno dejavnost izvaja samo za tujce. Imamo določbo iz prejšnje novele, da ima vsakdo pravico enkrat v življenju brezplačno študirati. Na usporednem in zaporednem študiju se pa že lahko zaplete, če pač je politika fakultete oziroma univerze taka in taka. Ne. Ampak očitno ne, bo, se mi zdi, še vedno možno upisovati ljudi, ki še niso študirali na določeni stopni, na upisna mesta, ki bo štela kot javna služba, ampak se jim bo pač zaračunalo neko obliko šolnine ali pa prispevka. Ne? Verjetno bi bilo drugače, če bi bila ŠOS tu bolj proaktivna, ampak mislim, da ni bila delno zaradi nerazumevanja, delno pa mogoče tudi zaradi nespretnosti. To, kar je bil glavni pogajalski zastavek ŠOS-a v zadnjih mesecih, še preden ste bi nastopili funkcijo, je bilo to, da bi v člen o vsebini financiranja visokošolskih zavodov vključili tudi financiranje obvezne športne vzgoje v prvih letnikih. Spravo, recimo neka obvezna telovadba, ki bi pomenila za fakultete kar precejšen strošek, ker pač nimajo v lasti ustreznih telovadnic in tako naprej, plus recimo kadrovski stroški. Zgledalo je, da se je ŠOS okrog tega uspela vse zmeniti in da je študentom izborila novo pravico in seveda tudi financiranje te pravice, ampak v različici zakona, ki je prišla iz medresorskega usklajevanja, je pa ta določba izginila in spet sem bil pravzaprav jaz tisti, ki sem našemu strokovnemu delavcu sploh poslal to zadnjo verzijo. Skratka, ŠOS žal ni bila v stanju, da bi spremljala, kaj se z besedilom zakona dogaja in je verjela predstavnikom ministrstva na besedo. Ne. In s pričo tistih interesov poskuša ministrstvo še kar naprej šparati in brani proračun in zato hoče puščati fakultetam nek manevrski prostor, ne, za neko opcijo šolnin ali pa vsaj nekih prispevkov. Je potem rezultat tak, da ne vem. Evo, to je približno ta slika. Ne. Zdaj, ne, ko smo bolj nam sami, tudi študenti in par drugih, mogoče to lahko povem, ne, na televiziji no, najbrž ne bi, pa bi rajši tako diplomatsko. Ne. Sej, ta novela je itak zdaj obtečala predala. Ne. Stvar, dobre ali pa slabe volje naslednjega ministra je, ali jo bo vzel ven in jo poslal nadaljno proceduro ali pa še dodaten krok usklajevanj, ali pa bo začel vse na novo. Ponovadi začne vse na novo. Sam treba se zavedati, kakšne so nasprotja interesov, kakšna je konstelacija in kakšne tendence iz tega sledijo. Tendenca oziroma opcija šolnin bo vedno znova v igri in vedno znova boste predstavniki študentov pač morali biti na peži, ker sicer vas lahko v zadnjem hipu se spremembo ene besede obrne okrog. Odlično, hvala. A bi imel na tem mestu v povezavi z dosedaj povedanim mogoče bodo kakšno vprašanje za publika? Ne? Dobro, mogoče splošno bolj komentar, a to tudi lahko? Ja, seveda. Mislim, tendenco, ki se jo Timur opisoval zdaj v teh pogajanjih in torej pač vloga ŠOS, ki gre dokaj na roko pač pozicija ministrstva in njihovim pač spornim predlogom pač tudi neka novost pač v visokošolskem polju. Mislim,
imamo tudi izkušnjo okrog Pikanovega zrisa, torej 2014, ki je, mislim, po naši interpretaciji, ki je potem tudi mislim, večinsko prevladala, uvajal šolnine in smo tudi takrat videli pač to omenjeno pasivnost šolsa, ki se takrat nikakor ni hotel postaviti na, na stran torej, študentov ali pa nekak pozicije, ki jih je zagovarjala Iskra. Tako da, zdaj ne vem, mislim, je obrazil tu, tu nek trend, pa recimo tak, zastopniki takrat šolsa, ki so, ki so se pogajali, recimo danes delajo v kabinetu ministrice za izobraževanje, tako da, ne vem, ja, samo to pač, da mogoče ni treba se vzeti samo na zadnji primer, ampak da imamo tukaj upravka z bolj dolgoročnimi pozicijami, no, so prisotni. Ja, jaz lahko, mislim, ne mislim komentirati, ne vem, koliko preteklega dela. Dejstvo je, da šol zagovarja sigurno javno šolstvo brez šolnin. Sam dajem besedo, da pač ta čas, kakor bom jaz na svojem mestu, sigurno bom še s svojim imenom za tem stal. Tako da vsekakor je uvajanje šolnin v vsakem, pa ne samo direktnih šolin, ampak kakorkoli, tudi višanje prispevkov, vpisov, vpisnin in tako naprej, pač nedopustno. In samo financiranje visoka šolstva vemo, koliko je padlo v zadnjem času od leta 2010, pravzaprav nenormalno in tudi samega raziskovanja pa razvoja. Tako da pač dejstvo je, da se morajo te zadeve ustaviti in mislim, ustavlja so se vse, kakor se pa ne dvigajo. Samo financiranje se ne dviga toliko, kakor bi si želeli, kakor se bi moglo in konc konca tudi, kakor se je zavezali, se pravi po lizbonskem cilju, k enoprocentnem financiranju BDP-ja. In vsekakor pač je treba na tem mestu narediti in se strinjam pač tudi bolj konkretno boriti proti samim uvajanju šolnin oziroma to tudi bolj jasno pokazati. Če... Okay. Potem pa ljube pozorno spremljati na nevore ministrstva. Ja. Dobro. Potem pa bi šel jaz kar naprej, namreč ena stvar, smo jo iskreno poznali kot izjemno, recimo, novo za slovensko okolje, je ravno iz začetka predloga zakona določilo, ki predvideva javno dostopnost rezultatov znanstvenega in razvojnega in raziskovalnega pridelovanja. Se pravi, ne samo, kot je bilo že omenjeno, da ostaja problematično, tako imenovano industrijsko raziskovanje v visokem šolstvu in ostalih javnih ustanovah, tudi povsem recimo, bazična znanost, pa raziskave na področju humanistike, imajo v Sloveniji recimo to slabost, da so precej internacionalizirane v tem smislu, da če malo parafraziram, lažje sodelovati z inštitucijo v Nemčiji, kot pa z inštitucijo v sosednji ulici. To je recimo, lahko rečemo, da je nek trend, ki je v Sloveniji precej prisoten, zato da se ohranja ta stik z mednarodno sfero, pa so seveda potrebne objave recimo v najrazličnejših publikacijah, ki pa so dosti kar vključljive. Se pravi, kako bi to situacijo zdaj umestili pa neko zahtevo po javni dostopnosti rezultatov, a javno v tem primeru sploh pomeni brezplačno, kako bi to izgledalo? Ne, to ne pomeni brezplačno. Tudi knjigo v knjigarni morate kupiti. Ne? Morate pač plačati 20 evrov za njo. Mogoče smo v Sloveniji navajeni Teksasa, da greš knjigo lahko kar sfotokopirati, ampak to v resnici ni pravilno. Ne? Ravno tako kupiš revijo in ravno tako kupiš elektronsko revijo. To ni problem, pač s tem nakupom si bralec, pač bralec producentu plača en del produkcijskih stroškov. Štos te zahteve po javni dostopnosti se nanaša na to, ne?
ali so vse raziskave zares lahko dostopne komorkoli, ki seveda je pripravljen in zmožen plačati tisto neko, recimo, članarino oziroma kupnino. Gre za problem industrijskih raziskav, ki jih financirajo pač zasebne korporacije in potem zahtevajo ekskluzivni dostop do rezultatov raziskovanja. To je problem. To, da nekaj objaviš, pa nekdo natisne revijo, pa potem seveda nekaj malega zaračuna kupcem revije, to se nekaj normalno. Ne? To ne pomeni, da stvar ni dostopna, ne? Čisto v formalnem smislu. Ampak to določbo 6. člena je treba tudi brati na tale način. Ne? Ministrstvo, ki je to napisalo, je 2 člena pred tem definiralo, da javna služba v visokem šolstvu vsebinsko obsega izobraževalno dejavnost, znanstveno raziskovalno dejavnost, pa umetniško, ki je paralela in pa podporna dejavnost. Ne? In ko temu potem sledi določba, da je del javne službe samo tista znanstveno raziskovalna dejavnost, katere rezultati so javno dostopni, hoče povedati to, da tisto, kar tehniške fakultete delajo za ekskluzivne naročnike in kar je dostopno samo plačniku raziskave, ne pa splošni znanstveni skupnosti in širši publiki, tisto ni del javne službe, tisto ni del temeljnega raziskovanja. Temu pravzaprav nihče ni zares nasprotoval, zato ker smo vsi videli, da iz tega sledi to, da bi morala država potem zagotoviti tudi zadostno financiranje tega temeljnega raziskovanja. Ne? Ampak tu se je pa ministrstvo pravzaprav znašlo v nekem protislovju, ker tega ni bilo pripravljeno narediti, ne? In ker tega ne počnejo v zadostni meri že vrsto let, se potem seveda univerze in fakultete zatekajo k nekim drugim verom, da sploh lahko dobijo sredstva za svojo dejavnost. Recimo tehniki. Za tehnike je pravzaprav najbolj naravno, da sodelujejo z industrijo in to potem prikazujejo kot svoj prispevek k temeljni znanosti. Ne? Ministrstvo je reklo, da bo to nekaj drugega, da bo to tržna dejavnost in poleg tega je treba opravljati tudi temeljno raziskovanje, ki je javno dostopno, vendar pa ni pripravljeno za to dati sistemskega denarja. Tule so se stvari zaciklale. Se pravi, to načelo o javni dostopnosti je v principu kar v redu. Problem so finančne konsekvence tega. Dobro. Ja, jaz sem tudi te točke pomislila na te industrijske raziskave, oziroma pač raziskave, ki jih kupi in naroči industrija. Nasplošno pa se mi zdi, da zasebno prisvajanje dobičkov iz trženja proizvodnega dela, ki je financirano iz javnih sredstev in ki je v javnem interesu, se pravi, ne govorimo samo o denarju, ampak to pač pomenilo za javnost, je že od samega začetka nekaj, čemu je potrebno nasprotovati. Se gre za potakanje presežne vrednosti, v katero vlagamo kot družba v zasebne žepe. In čeprav je velik del objav v revijah, v višji ali indeksiranih revijah, no, bolj sam sebi namen zaradi pristopa k vrednotenju intelektualnega dela na tak kvantifikacijski, tehnicistični način, so te objave vseeno nekaj, kar je v interesu javnosti, da jim postane in ostane dostopno. Za zapiranjem vednosti v nek samopuščeni stolp pa se spodbuja miselnost, da preprosti človek, laik, ne bo nikoli zmožen razumeti tega, kar razume strokovnjak. Vednost pa se preko privatizacije hkrati oduzema množicam, hkrati pa zbanalizira in vsebinsko ohromi, popači, se je industrija raziskav po naročilu bogatih korporacij že nekako samo vsevdanjega, kar ste že omenili. Jaz bi mogoče imel to neko neortodoksno stališče. Ne? Meni se zdi v redu, da javne univerze producirajo tehniško znanje. Če tega ne bi bilo, bi to tehniško znanje producirali seveda samo z
zasebni inštituti, pač multinacionalk, in potem bi se sčasoma izgubila tudi usposobljenost institucij, ki so načeloma neodvisne od tega kapitala, da preverjajo, kaj ta kapital producira. Recimo, lejte, ali bi bil kdo v svetu, v katerem ne bi bilo več strojništva na javnih univerzah, zmožen razkrinkati afero Dieselgate. Ne. Ne. Potem recimo vzemite primer farmacije. Ne. Farmacevtsko raziskovanje je zelo močno v raziskovalnih oddelkih korporacij. Ne. Če nimate več javnih farmacevtskih fakultet, ne, ki so poklicane in usposobljene za to, da farmacevtske produkte preverijo neutralno, z vidika učinkov za uporabnika in podobno, potem vam lahko nastane kaos. Ne. Mi moramo vzeti v zakup to, da je da tehnika obsega en velik del univerze, mogoče večino, da je tehnika nekaj aplikativnega, ne, da tehnika odkriva uporabne produkte, da ti uporabni produkti seveda potem postane tudi blago, ne, in sredstvo za upravljanje kapitala in tako naprej. Ampak kljub temu in celo ravno zaradi tega mora ostati produkcija znanja v javni domeni, ker sicer, se mi zdi, se lahko znajdemo predvsej v distopičnem svetu. No, se strinjam, da nadzor, pač recimo farmacevtskih izdelkov, kot se rekel, je nujen. Še se mi potem zdi, ko ste rekel, da mora biti to raziskovanje tudi neutralno. In če raziskavo financira direktno podjetje, potem se sprašujemo o neutralnosti. Če že bi moglo biti financirano potem idealnih sredstev. Tako je. Pa tudi glede, da je logika, nastopa, ja, v tem je logika tega temeljnega raziskovanja kot dela javne službe. Služi pač javnemu interesu. Čeprav so na koncu tisti izvedbeni produkti blago na kapitalističnem trgu. Ampak njihova kakovost je pa nekaj, kar se da preveriti s strani neutralne institucije, ki mora biti organizirana kot javna služba in biti financirana s proračuna. Ker v bistvu vsebina zelo pomembna od tega, mislim, nerošljiva od tega, iz ki je nekaj financirano vznes. Ja, interesi so, ne, v igri. V tem je stvar. Mislim, to moramo pač vzeti resno v zakup, ne, kot neko dejstvo v našem svetu. Tako da jaz ne bi tu zagovarjal tega, ne, in tehniko ven iz univerze, to bi bilo še bistveno slabše. Nasprotno, tehniko je treba obdržati na univerzi in je ustrezno javno financirati. Dobro, še stranični šos? Ja, pač dejstvo je, da je samo javno dostopnost rezultatov z našega stališča dobrodošla. Že samo iz tega vidika, ker se je tudi v preteklosti zgodilo, da so kdaj posamezniki izrabili javni denar oziroma pač dela, ki so bila, ki so bila pač proizvedena na javnih univerzah, ali je to tudi strani študentov se je zgodilo, ne, zato da so, da so potem sami pridobili materialno bogatstvo, če tako rečem. No. Poleg tega, kar je bilo že povedano, s čimer se absolutno strinjam, je pa še ena stran tega dobrega, da v bistvu vse univerze oziroma visokošolski zavodi, ki so financirani iz javnih sredstev, se pravi tudi iz koncesij, ki jih podeljuje država, bi od zdaj naprej pač mogli javno objavljati svoje rezultate. V preteklosti se je dogajalo, da nekatere zasebne univerze oziroma zasebni visokošolski zavodi niso objavljali diplom in tudi magistrskih del njihovih študentov, kar bi se po interpretaciji zdaj mogli zgoditi in bi verjetno prišli tudi do tega, da bi se pokazali, da so nekateri visokošolski zavodi da imajo veliko pomankanje v kvaliteti v primerjavi z javnimi univerzami. To je na kratko. Hvala. No, mogoče na tem mestu iz publike, da ćemo mene vprašanje. Jaz bi imel dva komentarja. Enega na tisti prejšnji del, če lahko, ker sem
zamudil, ker nisem vedel, da bo po takem vrstnem redu potekala razprava, predvsem pa na ta drugi del. V prvem delu se z Gorazdom strinjam, mislim, da v celoti, v drugem delu pa ne. Predvsem v tistem delu, Goraz, kjer govoriš o tem, da ne vidiš težav v zaračunavanju objav, ki so objavljene recimo v revijah. Pa da to debato mogoče malo pripeljem z področja tehnike na naše področje, družboslovja in humanistike. Tukaj mislim, da imamo veliko težavo v tem, da je sistem, tako kot je postavljen, sistem, ki nasili v objavljanje, recimo predvsem v tujih revijah, ker se doma pravzaprav ne splača objavljati, ker za to ne dobiš ustreznih sikric točk in tako naprej. Te revije v tujini so pa tako drage, da služijo na račun knjižnic, ki so edine pravzaprav sposobne naročati in naročajo te znanstvene revije. In tukaj res govorimo o, ne vem, milijonskih dobičkih teh različnih založb. Elsevier je ena od teh, nemška akademska skupnost se je pred časom uprla in zdaj nočejo objavljati v teh revijah, ki spadajo pod to mrežje. Jaz imam kar nekaj člankov objavljenih v teh revijah. Niti enkrat nisem uspel kupiti te revije, ker se mi je zdaj, ker je absolutno predraga. Tisto, kar se mi pa zdi najbolj perverzno v tej celi zgodbi, pa je, da recimo raziskovalna schema Horizont 2020 zahteva, da rezultate, ki jih v okviru teh raziskovalnih projektov, to so projekti, ki jih financira Evropska komisija, v tem smislu gre za javni denar, torej ta schema zahteva, da so vsi rezultati, članki in tako naprej javno dostopni in hkrati je upravičen strošek, ki ga lahko daš v budžet, plačilo javnega dostopa. Torej vse te revije, znanstvene in podobno, vedno omogočajo free access, ki stane od $280 naprej in še več. In perverzija je v tem, dobiš javni denar, da narediš neko raziskavo, napišeš članek, potem to objaviš v neki reviji, ki je seveda v lasti neke privat firme, tej firmi plačaš iz javnega denarja javni dostop, da ima javnost potem dostop do tega. Skratka, zakaj rabimo na tej poti vmes zasebno firmo, ki na račun javnega denarja in mojega dela služi? Tako da tukaj se mi zdi to zelo problematično področje. To so članki. Enako velja tudi za knjige. Govorim konkretno iz svojega primera, ker me je bilo pravzaprav na nek način celo sram to, kar se je zgodilo. S kolegom iz Bruslja sva lansko leto objavila pri neki ameriški založbi knjigo, ker se nam je zdel super, ne, ker so dobila fajne točke in tako naprej. Ta knjiga je stara €110 s trdimi platnicami. In kdo si lahko prvošč, razen knjižnic, ki so to kupovale, knjigo za €110? Tisto, kar sem sam osebno počel, je, da sem PDF, ki sem ga pač imel, pošiljal kolegom po celi Evropi pravzaprav. Ampak to ni način, ne? Kako ne bi raziskava, ki je bila seveda narejena za javni denar, bila potem dostopna javnosti. Kaj šele specifično študentski populaciji, ne? Kjer je verjetno ta finančni faktor še toliko bolj prisoten. Skratka, tukaj se mi zdi, da je to, torej, vprašanje prostega dostopa nečesa, kar je narejeno za javni denar in publicirano s pomočjo nekih privatnih firm, se mi zdi zelo problematično in ne vem točno, kako to nasloviti. Če pa lahko zdaj vzamem si samo še minuto za tist prvi del, tisto, kar mi kot dekanu seveda zdaj krajša noči si lahko predstavljate, je finančna situacija te institucije in Goraz je večkrat, oziroma vsi pravzaprav, no, ki ste govorili, ste večkrat omenjali to nezadostno financiranje tega, kar bi pravzaprav država kot taka morala financirati prvo in drugo stopnjo študija. Pa bi
ilustrirati, to vam samo ilustrira v konkretnih številkah in to ilustracijo pospremu z nekim pozivom vsem vam, predvsem pa Iskri, da na to bolj agresivno pravzaprav ali pa bolj na glas opozarjamo. Zelo fino je seveda tisto določilo v zakonu, ki je bilo že omenjeno o 1% BDP-ja, zdaj vidimo, kako to počasi pravzaprav gre. In ne vem, koliko je, v 15-ih ali 20-ih letih je določeno, ne? Mislim, preprosto, mislim, da nimamo toliko časa, da čakamo, da pridemo v neko normalno stanje. Zdaj pa konkretno, Filozofska fakulteta je leta 2009 dobila 1 milijon evrov proračunskega denarja več, kot smo ga dobili letos. Naš primanjkljaj na proračunskih sredstvih je 800 tisoč evrov. Zdaj pa 800 tisoč evrov, ki jih seveda s temi tako imenovanimi tržnimi sredstvi potem pokrivamo in nekako ne, to lukno flikamo, ampak ne vem, če je ravno naloga tega, da nekaj, kar bi država morala financirati po zakonu, prva in druga stopnja, da to financiramo z tržnimi sredstvi, pri čemer je dobit na trgu denar zelo odvisno od tega, ali si ekonomska fakulteta, ali si fakulteta za socialno delo, ali si filozofska fakulteta, ali si neka druga fakulteta. Ne? Skratka, 800 tisoč minusa nastaja na teh uredbenih sredstvih, to je letošnja situacija. Zdaj pa, veste, da se je v tem času, so se sprostila napredovanja in vse te zadeve, ki so bile z UJF-om ustavljene, ki so omogočale, da so bili te stroški manjši, to se zdaj sprosti. Ocena za naslednje leto povečanje stroška dela na ta račun je 1 200 000 za filozofsko fakulteto. Torej, približno 5% ne, se nam poveča strošek dela, povečanje uredbenih sredstev je pa 2,2%, ne, in sami lahko zračunate, kje ta luknja nastaja in koliko časa bo ta luknja še nastajala, če se bo ta delež tako povečeval. Ob tem bi pa rad pomenil še eno situacijo. Mi imamo zdaj trenutno take stroške dela ob trenutni situaciji na filozofski fakulteti in ta situacija je verjetno zelo podobna na drugih fakultetah. Tisto, kar se je namreč dogajalo v teh zadnjih zujfovskih letih, je bila zahteva po zmanjševanju zaposlenih za minus en odstotek na letni ravni. Ampak hkrati so pa seveda programi ostali taki, kot so, tako kot so akreditirani in jih je seveda potrebno izvajati v celoti. Torej, količina dela pravzaprav ostaja ista, hkrati je pa zahteva, da se zmanjša število tistih, ki to delo opravljajo. In imaš seveda omejitev, koliko lahko nekdo je nadobremenjen in tako naprej. Situacija je zdaj taka, da se je število honorarnih sodelavcev na ta račun ves čas povečevalo. In ti honorarni sodelavci so osebe, ki so potencialno ali lahko rečem že v prekarni situaciji. In ta prekarna situacija pomeni potencialno prekarno bombo na tej filozofski fakulteti, ne samo pri nas. Ne? Zaradi tega, ker obstaja kontinuirana potreba po njihovem delu, hkrati pa nezmožnost zaposlovanja teh ljudi. To mi krajša noči. Ampak sam hotel sem nekako ilustrirati to, kar se pravzaprav v prvem delu izvajali in se mi zdi, da seveda je fino, da gledamo ta zakon, da vidimo kakšne so težave z upeljavo takšnih in drugačnih rešitev, ampak vse te rešitve imajo seveda neke finančne posledice prvič, na katere bi bilo potrebno vedno znova tudi opozarjati, ker če se samo nekaj spremeni v zakonu in se ne ovrednoti, kaj to finančno pomeni za fakultete, potem se to stane samo slabša, hkrati pa je brez kakršnih kol sprememb, se mi zdi, danes treba iti na cesto in opozarjati, da je ta minus tak, kot je, da dodatnega krčenja naših teh programov, mislim, že tako smo krčili te programe, absolutno ne vidim razloga in možnosti, pravzaprav, da bi dodatno krčili, hkrati seveda takoj naletimo na vprašanje kakovosti potem teh programov in tako naprej. Tako da
Malo sem hotel vam izliti no, svoje težave in hkrati vas pozvati, ker ste agilni in aktivni, da ste na ta vidik tudi pozorni in da na to ves čas opozarjamo. Ker se ta budžet uredbenih sredstev preprosto, prepočasi dviguje. Ja, bi se odzval na dve zadeve, ki si jih govoril, Roman. Prvo je vprašanje plačljivosti dostopa do člankov, ne, ali pa knjig. Jaz mislim, da vprašanja same plačljivosti kot nekega principa ne smemo pomešati z vprašanjem višine cen. Ne. Cene so oderuške, ampak to najbrž še ni razlog za to, da nasprotujemo temu principu, da se pač za nek intelektualni produkt lahko bravcu zaračuna. Oprosti, lahko te takoj prekinem. Zakaj se bravcu zaračuna? Jaz kot avtor tega članka pa zato nikoli nisem plačal za ta del, za to svoje delo. To je še dodaten problem, kaj se pogodno... Ali ne bi bilo potem bolj, da je odprta znanost? Avtorskih pravicah, ne? Ti moš vse avtorske pravice predati, neomejeno v vseh oblikah, reprodukcije in tako naprej, v zamenu dobiš pa nič dolarjev honorarja. Oni pa potem to knjigo prodajajo po, recimo, 100 ali 200 dolarjev, dajo ti pa še ekskluzivno prijateljsko ponudbo, ne, če hočeš, da ta PDF postane dostopen 20 prijateljem in moš bez svojega žepa plačati še 1000 dolarjev. Vse sem tudi jaz že to doživel. To so pač oblike izsiljevanj strani zasebnega založniškega kapitala, ki bi jih morala najbrž ena širša organizacija, kot je Evropska komisija, priviti, ne, zregulirati. Skratka, če bi prišli do tega, da bi kupac, ne vem, plačal neko normalno, majhno ceno, mislim, da nihče v tem ne bi videl težav v smislu omejene dostopnosti. Ne. Drugo, kar bi upozoril v zvezi s to javno dostopnostjo, je pa to, da ta redikcija v členu o obsegu javne službe pravzaprav sploh ne vzpostavlja neke jasne razmejitve, ali to načelo javne dostopnosti pomeni tudi zahtevo po brezplačni dostopnosti, ali pomeni nekaj drugega. To vprašanje smo postavljali večkrat državnemu sekretarju, pa je začel tako pleteničiti, da ga noben ni razumel. Tako da zakon ne daje odgovora na to vprašanje. V tem smislu je pač pomakljiv. Okay. Zdaj pa drugo, okrog tega razmerja med finančnim primankljajem pa, ne vem, pritiski. Ne. V bistvu, jaz zdaj, ko sem par let v teh zgodbah in borbah, vidim nekako dve nasprotujoči si tendenci, kako se lotiti tega problema posledic pomankljivega proračunskega financiranja visokega šolstva. Glavnina vodstev univerz, praktično eno leto nazaj to veljalo za vodstva vseh univerz, zdaj se sedanje ljubljanskimi malo drugače, je bila na stališču, če nam že dajete premalo denarja, nam vsaj deregulirajte področje porabe, zato da bomo te primankljaje lahko prenesli navzdol. Na eni strani v smeri fleksibilizacije plač zaposlenih, zato so zahtevali izstop iz javnega plačnega sistema, na drugi strani so pa rekli, dajte nam omogočati, da obdelamo študente. Nasprotna logika, ki smo jo nekateri tam zagovarjali, je bila pa ta, da morajo študentje braniti do zadnje kaplje krvi brezplačni študij, ni pa umestitev v enotni plačni sistem, zato ker to pomeni neke fiksne stroške, oziroma to pomeni, da ni možnosti tovrstnih notranjih razčevalnih izgovorov in smo potem vsi skupaj prisiljeni od države zahtevati zadosten denar in pravzaprav je bila vedno sugestija ministrstvu za izobraževanje, da če bomo mi držali fronto pri šolninah in pri plačnem sistemu, potem se bo tudi ministrstvo za izobraževanje, hočeš, nočeš, moralo in se bo lahko bolje izpogajalo s finančnim ministrstvom, ki je tisti glavni varuh državnega proračuna. In zdaj, v zadnjih mesecih, ko to besedilo nastalo, se je nekako izoblikoval približen konsens v zvezi s tem stališčem, v podporo temu stališču.
Čeprav so nekateri to naredili s tistimi zubmi, ker seveda rajši kot dovolj denarja, kar bi bila neka srednjeročna posledica, bi imeli povečano oblast, povečano oblastila. Spomnim se člana Sveta za visoko šolstvo, ki je zdaj eden od kandidatov za mariborskega rektorja. In se bojim, da ima kar dobre šanse, ko je bila ministrica Stanka Setnikar Cankar in smo tam vsi družno tolkli po njej, ker je zmanjšala priračun za visoko šolstvo za pač neko leto. In vsi smo pač navajali razno razne argumente. Edino on je bil pa prorektor Univerze v Mariboru za finance, on je pa rekel, rajši nam ne dati več denarja, sicer nas bo minila reformna unema. Mm-hmm. Skratka, raje ima revščino, ki mu omogoča diktaturo, ne, kot pa transparentne stvari in več denarja in omejena pooblastila. To stališče je bilo precej pogosto, on je bil dovolj pač prismuhnem, da ga je izrekel na seji, ampak v zadnjem času so pa je pa večina deležnikov v bistvu sprejela nasprotno logiko. Treba braniti brezplačen študij in umeščenost v javni plačni sistem, ker je to pot k večjemu financiranju. Dobro, hvala. Še kakšen komentar na to temo? Ja, morda vprašanje. Aha, še kako. Ja, mogoče bi sam na začetku malo nezadovoljstva izrazil. Ne bom se obletal, zakaj je do tega na splošni ravni prišlo in zakaj ni, ampak mogoče, da je poziv tukaj letel samo na Iskro, pa ne tudi na ŠOS, da bi šel na ceste. Se takoj popravim, tudi vam je ta poziv. ŠOS je ključen, po moje. No, če bom imel ŠOS mlačno stališče, potem tudi Iskra ne zaleže. Se je tudi to moje vprašanje, če bom ne pripravljen. Možeš mobilizacijo. Bom šel po vrst zaradi tega, da se približno vedel, kaj je gleda vprašanje zaradi. Jaz sem, kot sam sem tudi najbolj poudaril to, da je nujno treba dvigniti financiranje visoka šolstva. V preteklosti se je šolstvo veliko ukvarjal bolj s socialnimi težavami študentov in dvigil, ne vem, urne postavke študentskega dela in to. Mislim, da je bilo na tem že veliko storjenega in da je zdaj čas predvsem za nastop na visokošolskem področju. Poleg tega, kar je bilo povedano, da se niža financiranje visokega šolstva oziroma pa se viša prepočas, moramo še nekaj dodati, da je kar naenkrat v Sloveniji 900 programov. Ustanavljajo se nove univerze, vreča denar je pa v bistvu ista. Ta denar se pa prerasporeja na nove programe, ki se jih sploh ne potrebujemo. Kaj je bojazen tega, da se ne gre v direktno na cesto in tak naprej, je pa to točno to, kar so tudi sogovorniki zdaj le povedali. Se pravi, vemo, da so bile v preteklosti težave na univerzah, univerze želijo deregulacijo denarja in da bi se na splošno, se pravi, ŠOS spravila v še bolj konkretno podporo višjemu financiranju visoka šolstva, pa treba najprej jasno povedati, da pač deregulacije ne bo, oziroma da je treba do določene mere regulirati univerze v tej smeri, pač, da ne gre v izklapevanje denarja, kar pač nekatere fakultete roko na srce so počele v preteklosti. To je pa zelo težko doseči, če vemo pač, da so univerze povsem avtonomne, pač in na kakšen način to narediti. Po moje je tukaj čas, da se usedemo za skupno mizo, pogledamo, kako bi se te stvari dali rešiti in potem skupaj nastopiti na pravi vladi in izboriti končno finance, ki so potrebne za visoko šolstvo. To je zanimivo, ker sta v bistvu dva različna prostora za boj, je miza, je pa cesta. Ja. Vada imate različne učinke. Imate različne učinke, ampak najprej se moramo, če se hočemo skupaj študenti in univerza boriti proti za više financiranje visoko šolstva, se moramo najprej mi poenotiti, kaj želimo in kam bo potem ta denar odtekal, ker v nasprotnem primeru lahko izborimo više financiranje, potem pa bojo pač
različni posamezniki znotraj univerz in fakultet to izkoristili. Mislim, dokler univerza ni avtonomna v tem smislu, da bi bila izuzeta od ingerence, recimo delovne zakonodaje, zakonodaje z področja javnih financ in podobno, mislim, da se to ne more zgoditi kar na počez, da bi ta denar kar gradil. Če bi pa šli po tisti poti, dajte nam proste roke, zato ker ste nam dali premalo denarja, potem je pomožno vse. No. Hotel sem samo pozoriti na te stvari, kar se konec konca tudi pojavljajo tendence. Ja, ta je močna zahteva, popolna avtonomija, skratka, dajte nam veliko vrečo od državnega denarja in izuzetost izpod vse sistemske zakonodaje. Ne? In so kar naprej mahali s členom v ustavi, ki pravi, da je univerza avtonomna. Tam je potem podpisano samo način financiranja določi zakon. In so interpretirali vse, kar je rabimo v zakon, ki določi državno financiranje, ne, od tu naprej pa nad nami samo še modro nebo. Ne. Recimo, bivši rektor univerze v Mariboru, ki je potem ga nekako odnesel ZUJF konec lanskega leta, je na svetu za visoko šolstvo čisto resno predlagal, da bi moral zakon o visokem šolstvu vsebovati en sam stavek. In ta stavek bi se glasil, univerza je, pika. Nad njo je samo modro nebo in bok. In nobeni sistemski zakoni za ne veljajo. Ampak to stališče je obveljalo na koncu kot bizarna eksotika. Tudi ministrstvo je v bistvu moralo priznati, da pač ni odgovorno podpirati to vrstne zahteve nekaterih rektorov. Stvar, mogoče še ta bizarnost, no, stvar je bila tudi smešna, zato ker nekateri od največjih zagovornikov to vrstne avtonomije, ki je v bistvu samo druga beseda za samovoljo, so bili v zadnjih letih upleteni v razne čudne afere, ne, in so hodili na sodišča zaradi recimo spolnega nadlegovanja in tako naprej in vedno znova so se sklicevali na avtonomijo univerze. S čemer so na srečo uspeli diskreditirati to novo idejo. Dobro, hvala. Spravi, zdaj sem v bistvu že kar v večji meri prišli na tretjo temo, ki smo imeli predvideno za danes, kar je super, ampak zdaj bi pa me zanimal še en drug vidik spravi te vloge vodstvenih organov univerze, naj se bo to rektor, kot je bilo do zdaj večinoma govora, ali pa recimo upravni odbor. Spravi, kot je noter v tem zakonu, recimo je navedeno, da kadar bi bili odhodki univerze višji od prihodkov, bi lahko upravni odbor v državi predlagal načine, kako bi se spet zagotovilo finančno vzdrženost delovanja. Zakaj bi to predlagal v državi? Ne vem, kje je to. Ja, to je tole. Zadnji stav na 6b, financiranje javne službe. Presežka odhodkov nad prihodki, ustvarjenega iz tržne dejavnosti, zavod, se pravi izgube iz tržnih dejavnosti, zavod ne sme poravnati sredstev javne službe. To je smiselna varovanja. O načinu poravnave te izgube odloča ustanovitelj, ja, to je država, na predlog upravnega odbora javnega zavoda. Dobro, se pravi, je nekako smiselno, ampak kar bi me zdaj zanimalo je, se pravi, ta dinamika, recimo med vodstvom univerze, kar bi rektor, država pa upravnim odborom univerze, glede na to, tudi recimo, da je upravni odbor edini od vseh sreh, ki praktično ni demokratičen, ni izbran na tak način. Mislim, kaj je pa vprašanje, ali ima senat več moči kot upravni odbor, ali ne, ker senat ne bi bil najvišji organ. V strokovnih zadevah, ne pa v poslovnih. Samo tukaj se mi zdi tudi zanimivo vprašanje, ker sama sem tudi v senatu na filozofski fakulteti in tudi
mi glasujemo o tem in razpravljamo o predlogih, ki jih poda upravni odbor in vse je na en višji organ. Ker mislim, da finance ne bi smele popolnoma narekovati vsebini, tudi strokovni. In v tem smislu se mi zdi smiselno, da pač je senat še vedno nad upravnim odborom, tukaj bi pa upravni odbor bil nad senatom. Ja, če pogledate, recimo, kdo sprejema statut univerze, vidite, da ga sprejemata sočasno na sporednih sejah dva organa, ki se mora med sabo uskladiti. En je senat, ki je varuh interesov strokovnosti, drugi je pa upravni odbor, ki je varuh denarja. In ti dve načeli se lahko med seboj primeriti tepeta in zato je vzpostavljeno ravnotežje moči med tem dvema institucijama. Ne, meni se zdi to smiselno. Ni ravnoteženo včasih. Ja, mislim, zdaj, če bi pravni odbor ne bi imel možnosti veta, potem bi lahko senat sprejemal nove študijske programe, ki bi imeli strošek, ne, in če za eno leto bi vsi skupaj bankrotirali. Tako da pravni odbor ima pač nekakšno vlogo finančnega ministrstva. Vsaka institucija mora imeti finančnega ministra. Jaz to ne vidim težavo. Mogoče še iz šos, kakšno mnenje izkušnjamo, ne? Ja, jaz tukaj ne bi čisto opredeljeval, no pač vsekakor je dejstvo, da stojim tukaj na strani študentov, se pravi, da bi v senatu sodelovali tudi študenti in da bi mogli sodelovati tudi pri tem. Je pa res, da po drugi strani pa pač imaš neko omejitev nad sabo, ker pač preko mej ne gre. Ne. Ampak dejstvo je, da so študenti tudi pri drugih odločitvah dostkrat potem oduzeti. No. Nimam točnega izbiranega stališča pred tega. Morda je spodniko še kakšen komentar? Ja? Jaz se prečujem, se še malo navezu nazaj. In pa kaj smo se pregovarjali, ta debata o plačevanju za članke, mislim, da bi bilo na te točki treba mogoče izhajati kaj starišča, smiselno je, da bralec plače za članek, ampak pravilno je, da je pisec dovolj plačan za to, kar napiše in da je potem vprašanje dostopa, ali je ta brez plačan ali ne. Torej, definitivno mora najprej biti ta človek, ki napiše dovolj plačan, potem je pa stvar količine javnega financiranja, ali je to brezplačno ali je zato pač treba plačati nekaj denarja. Potem, kar se tiče s tem povezane teme, pisanje članka, torej pisanje zaradi tega, ker to narekuje kvalifikacijska merila oziroma za napredovanje po tej lestvici profesorski, je potrebna določena količina točk in objavi v tujini so več vredne. Kvalifikacijska merila so načeloma stara univerza, ne, in bi univerza lahko vsaj naredila ta prvi korak, da nagradi članke, ki so ali domači oziroma so v revijah, ki niso te odruške revije, ampak so te, ki bolj mislim, ki omogoča širši dostop. Potem je pa mogoče tretja stvar. Zdaj večina časa govorimo o tem, kaj recimo država predlaga, kakšna slaba stvar, oziroma kakšne so intence univerz, rektorjev in ministrstev. Zelo malo govorimo o pozitivni sebini strani študentov, oziroma kaj so naše intence. Onkraj tega, da nočemo šolnin, pa nočemo tega, kar zdaj ta vlada predlaga. Tako da mislim, da bi moral tudi na teh okroglih mizah več časa posvetiti izdelovanju teh konkretnih predlogov in oblikovanju polja, na katerem bi se razpravljali, oziroma da bi vi predlagali predlogi, ki, o katerih bi se potem razpravljali in ki bi bili precej radikalni, da bi se jih potem omilili in spravili skozi. No. Ker to, da smo zmožni zdaj samo braniti te slabe vplive, pa še to na celoti je nek pokazatelj, da nimamo akterjev, ki bi imeli dovolj močno izdelana stališča, da bi jih lahko forsirali, ne pa samo branili to, kar drugi predlagajo. Dobro, pa bi potem jaz postavil eno uvodno vprašanje, ki se direktno navezuje na to in se stvrdi nekaj iz zgodovine Iskre, potegno en predlog, da bi imeli študentskih predstavniki, s teh upravnih odborih, pravico do veta. Recimo, to je en tak predlog, o katerem dolga leta nisem se slušal nečesar, pa me zanima,
mnenje, kako bi bilo to danes recimo smiselno, da bi ta zdaj zagovarjati? V bistvu, jaz moram najprej vedeti, kako sploh jim gleda to upravljanje odboru. Se pravi, imajo vsi člani razen študenta to možnost, ali kako? Ne, nihče ne ima pravice veta. Ampak kot organ pa ima pravice veta, kot ste prej rekel, na pravnem senatu. No, kot organ pač je pristojen za potrebovanje finančnih aktov, proračuna, pravilnikov, cednikov, ki so določene šolnine in tako naprej. In recimo na ravni univerze sprejema statut univerze, usporedno s senatom. In z tega vidika lahko pač postavi določene pogoje. In tako veljavi svojo moč. Ja, na nek način lahko upravni odbor kot celota vloži veto recimo na neko spremembo statuta univerze. Na drugi strani pa senat, mislim, da ne more vložiti veta na recimo finančni načrt univerze, ki ga sprejme upravni odbor. Tukaj pa vedno, da ni tega ravnovesja čisto. No, vedno je pač neko rivalstvo, ne, neko, pač vsak organ zastopa nek drugačen pogled. Ne. Med seboj sta v organiziranem rivalstvu. Ni pa tega, da bi katerikoli član enega ali drugega organa imel pravico veta. Vsaj v Ljubljani ne. Še jaz se dogovorim, se meni se ideja, da, ko bi rekel, na prvi pogled se zdi vikavna, ampak mislim, da ima neko predpostavko, ko pač razmislimo, se izkaže za problem. Ne. In sicer vredna ideja, da bi ta študent dejal veto na prave stvari, ampak kot vemo, gre tudi pač na univerzi za politično kadrovanje in je vprašanje, kdo bi ta študent bil. Ne. Lahko bi bil pa nek prijatelj od tistega, ki sedi v kabinetu ministrice. Ne. Recimo. In potem si predstavljamo, na kaj bi dejal veto. Tako da se čez velika teh političnih interesov, da ni ravno notri vdeha. Dobro, še mene šos bi me zanimalo, se pravi, konkretno na to, da bi študente, predstavniki v upravnih odborih, lahko toliko ne samo odgovorni, ampak tudi strokovno usposobljeni za izrečitev, recimo, kdaj ja veto, kdaj ne. Ja, pač šel smo stališče, da študenti vsem najbolj vemo, kaj pravzaprav, kaj pravzaprav potrebujemo in kaj česa na fakulteti manjka. Tako da ne bom se opredeljeval kot celo, se bom opredeljeval kot sam. Jaz vidim smisel v tem, da bi študenti imeli pravico veta, zdaj pa odvisno pa, ali je to posamezen študent, ali bi se moglo to kako drugače urediti. Se pravi, mogoče je ravno zaradi tega premisleka prej, pa da bi lahko bilo politično kadrovanje, se pravi, en študent bil za nas. Mogoče, če bi se recimo ta veto, da bi bil to v bistvu samo posredovano sporočilo nekakšne skupščine, da bi ta študent najprej mogel biti prisoten na neki skupščini in bi predstavil ta, ne vem, načrti rad. Pa še študent, da bi se menjal stalo. Da bi v bistvu bil samo pač kurir in sporočil ta veto. Jaz bi upozoril na to, da se ponekod dogaja to, da so študentski predstavniki recimo v senatu dejansko dekanovi kurirji. Pa tu ne gre za politično kadrovanje, gre za to, da dobijo pač kakšno napotnico, kakšno dejansko ali pa fiktivno administrativno delo, skratka nekaj dobijo in potem ima dekan tako pokrito petino članov senata. Tako da... Na filozofski fakulteti te situacije. Javno za kamero reči. Študenti, senatorji, ste pogosto na nek način najbolj zahtevni člani senata. Vem pa, da se to koliko dogaja. In to bi lahko pomenilo, da pravzaprav date pravico veta dekanu in s tem krepite tudi njegovo diktaturo. Tudi take scenarije treba imeti v mislih. Ja, ker je vedno vprašanje samo volje. Ja, zato pa mislim, da je načelo ravnotežja institucij brez takih močnih pooblastil
boljše, kot pa da računate, da bodo posamezni funkcionarji zares delovali etično. Se, če to gledamo še zadnjo, vedno prepoz obeta. Če se dovolj organiziramo, pa gremo na ulico. To v bistvu, ne, taka pravica veta, ki je recimo zaposleni zelo težko. Ja, tudi mi gremo lahko na ulico. Ja. In smo letos tudi šli. Evo, pa glede mase, ne? Ja. Jaz ne bi potrebno. Da bi uvedel tih mesto. Dobro. In po v bistvu, če ni nobenega komentarja več na to temo, pa bi mogoče lahko kar šli do zadnjega področja, ki je predvideno za danes. In sicer v mestu se pravi že omenjeno, da je vedno nižji sredstvi, vedno manjši število zaposlenih, težko izvajati kakovosten študijski proces. In v tem predlogu ZVIS je možnost zaslediti uvajanje spravi dodatnih spremnih bojev, sicer na druge srečo stopne, ki se zelo natančno opredeljeni nameni, ampak vseeno pa se lahko vprašamo, a bi bilo možno preokupiranost predavateljev spravi v smislu zmanjševanja števila vpisanih reševati na tak način spravi, da bi se pripravljalo neke vpisne pogoje, za katere je jasno, da jih vsi študente ne bodo izpolnili in da bi se na tak način dejansko seveda strani študentov zmanjšalo močno dostopnost do študija z vidika fakultete, pa bi se razbremenilo predavatelje in prostore in infrastrukturo. Spravi, konkretno bi me zanimalo, koliko smo delali od tega, pa pač, zakaj bi bilo to mogoče dobro, če? Ja, najprej mi je bilo, mislim, sam zanimivo, ker si rekel, da bi bil cilj razbremeniti kakšne profesore, medtem, ko se da je na etnologiji na tej fakulteti ukvarjamo ravno s tem, da se želi uvesti obvezna predavanja zaradi nizkega obiska predavanj. Tako da so različne pač, situacije, očitno ni problem samo, da bi bilo preveč obiskano, da bi bilo preveč študentov na fakultetah, ampak jih je včasih tudi premalo. No? Ampak jaz pa mečkam drugač sicer si vse skupaj kaj zastavila, ker se mi zdi to še ena bolj zanimivih tem. In bi rada najprej povedala, da vidim, kako se lahko ta dodatna preverjanja razumejo kot priložnost, da v spredje pridejo tisti kandidati, ki jih študijska smer res zanima, ampak mogoče nimajo tako velikega povprečja na maturi. Strinjam se, da ima napolnjenost programov s študenti, ki so sicer dobri v zapisovanju ter obdelavi velike količine podatkov, ki jih na to izlijejo ven na izpitih, negativne učinke na splošno stanje znanosti in vednosti na oddelkih, ker se akademska skupnost brez interesa, brez dejanskega interesa za strokovno obšudijsko odvestovanje in brez fascinacije za samo snov, enostavno razkraja. Intelektualna skupnost, po mojem mnenju, trpi, kadar se izobrazbo in raziskovanje jemlje le kot sredstvo za doseganje vodnega statusa, nabiranje socialnega kapitala in pridobitve zaposlitve. Te aspiracije so se popolnoma razumljive, ni pa na njih prav nič intelektualnega, kar bi univerza kot inštitucijo vednosti razvijalo in utrjevalo. Tudi menim, da problemov, ki izbirajo iz dosežnih družbenih procesov, ne bomo rešili z dodatnimi pogoji za vpis. Pa bi rada zdaj opisala, kako sem od tega zaključka prišla. Vrste dodatnih pogojev lahko delimo na takšne, ki terjajo od kandidatov dodatne stroške, torej naplačljive, ter na drugi strani neplačljive. Nevarnost dodatnih stroškov pri vpisu je izpostavila tudi Iskra v svojih pripombah na predlog ZVIS. To, da ko pogledamo vrste dodatnih pogojev, ki so že redna praksa na nekaterih akademijah in pa seveda v tujini, sem si recimo pogledala specifično v Ameriki, kako je,
Vidimo, da to obsega vse od razgovorov, motivacijskih pisem, testov, pripravljalnih oziroma uvodnih tečajev in tako naprej. In ena ločnica, ki se mi je jasno izrisala med vsemi različnimi dodatnimi oblikami preverjanja kandidatov, je to, da se v enih primerih preverja znanje, v ostalih pa nekaj čisto drugega. In če se najprej lotim teh, ki preverjajo znanje in ki se bolj pogosto privlečejo še dodatne stroške in priprave na teste, se sprašujem, o čem je njihov smisel. Ti testi predstavljajo začetek specializacije v obdobju med maturo in vpisom na fakulteto. In se sprašujem, a na fakultetah ni dovolj uvodnih vsebin, ki bi študente upeljale v določeno disciplino, a je stvar v neočakanosti fakultet, da na programih čim prej začnejo s poglabljanjem v neko disciplino. In pa sprašujem se, kaj je cena te neočakanosti. Če so fakultete namenjene specializaciji, naj program omejijo na študijsko leto. Ne vidim zadostnega upravičila za pripravljalne tečaje in sprejemne teste, tudi ko je govora o osipu prehodu iz prvega v drugi letnik. Ker pač zdaj pa lahko pogledamo ceno tega, glede na to, da so roki za maturo še v septembru, spade zahteva po naprejšnjih pripravah na teste že pred samim začetkom študija, kot način, da se kandidate neenako obravnava. Če naj bo študij vsem dostopen, dodatne pogoje za vpis, kot so pripravljalni tečaji in testi, vidim kot način omejevanja dostopa vpisa vsem, ki mature naprimer niso naredili v prvem roku. To ni pravično. Dodaten razlog za skeptičnost pri vnaprejšnjih preverjanjih znanja pa je seveda mamljiva priložnost za uporabo letih kot način črpanja sredstev za financiranje osnovne dejavnosti fakultete neposredno iz žepov študentov, kar je nesprejemljivo in omeji vpis na tiste, ki si ga privoščijo, ne pa tiste, ki so izkazali znanje. Potem pa ta druga vrsta dodatnih pogojev za vpis, ki pa ne preverjajo znanja, pa so mi pač posebej zanimivi. Pogledala sem si recimo razgovore bolj specifično, ki so jim zelo podobna tudi motivacijska pisma, ampak gremo zdaj to pogled. Razgovori so, kot sem lahko poslušala, strani ljudi, ki jih za razne visokošolske zavode izvajajo, namenjeni temu, da kandidate spoznajo. Torej, namen ni preverjanje znanja, ampak ugotavljanje osebnosti kandidata ter presojanje, kakšna osebnost je na inštituciji zaželjena. Eden od izvajalcev teh intervjujev v predstavitvenem videu pove, da je govoriti o sebi ena najtežjih stvari za marsikoga. In to sem, s tem se tudi recimo sama lahko poistovetim, če bi morala iti v takšen razgovor. Reče celo, da če bi kandidatom dal na izbiro, da napišejo dve strani o tem, kako jih opisujejo prijatelji, ali pa to, da si v oko zapičijo kuli, bi jih velika večina izprala slednje, brez pomisleka. In v bistvu razume, ne? Kako to težko v bistvu za nekatere je. In kljub temu zavedanju, torej da je razkrivanje svoje osebnosti neznanca v stresnem kontekstu, kot je presoja ali boš sprejet na neko fakulteto ali ne, izjemno neprijetna in težka preizkušnja, ta izvajalec izgovorov to jemlje kot neko samoumevno stanje stvari, so izven njegove kontrole in pač generalno naprej opravlja svoje službe. Če pa nekomu uspe podreti zidove okrog sebe in se iskreno pogovarjati o svojih interesih, o svojih prostočasnih aktivnostih, o projektih, ga pa čaka še cel kup pasti. Svoje zanimanje mora najprej prikazati dovolj suvereno, da ne izpade za igramo. Izvajalci razgovora radi vidijo, koliko je oseba res zainteresirana za njihovo inštitucijo. In seveda je iskren interes za študijsko smer ali pa za določenega predavatelja lahko velik plus za kandidata in za inštitucijo. Kljub temu se to poznavanje podrobnosti in zanimanje da tudi zelo dobro odigrati in prirediti. Ti se lahko mečno pozanimaš v inštituciji, lepo zaigraš, to me zelo zanima, ta predavatelj počuje to, je o tem bi rad več slišal in v bistvu si naredil isto kot nekdo, ki bi to iskreno govoril. Enako je za osebnostnimi lastnostmi, in zaradi tega se mi preverjanje osebnosti ter zainteresiranosti zdi zelo vprašljivo in pač neverodostojno preko razgovora. Kandidat mora tudi paziti, da ko govori o svojih prostočasnih aktivnostih, ne pove česa, kar se bo izvajalcu razgovora zdelo sporno ali nezaželeno. Primer bi bil, da kandidat piše za neko, recimo, predstavljamo si kritično študentsko revijo, ki se izvajalcu razgovora
zdi preveč radikalna in napadalna, zaradi česar ima za kandidata predsodek. Se pravi, radikalnost in kritičnost, še posebej, če si predstavljamo do inštitucij visokošolskih, je lahko dojemana kot grožnja in mora biti kandidat previden. Previden mora biti tudi, ko govori o osebnem življenju, še posebej o družinskem, ki ga je tudi izpostavil ta izvajalec razgovorov, katerega predstavitelji videa sem gledala, govorijo se prav, moraš govoriti o svojem akademskem življenju, o obšlodijskih dejavnostih, tudi o družinskem življenju, se pravi, to je dejanska tema, ki pač pride na dan. In je primer, ko se predstavljate, da ima kandidat za starše en lezbični par, izvajalec razgovora pa ima do istospolno usmerjenih predsodek. In to bo vplivalo na uspeh zagovora. Ker res je to predstavljam tako, da ono končno oceno kandidata ne zapiše točno to, da ima pač istospolno usmerjene starše, ampak napiše tako medlo, da se sploh ne da razbrati, da kandidat se mu zdi neprimeren, mogoče še ne dovolj zrel, mogoče bi imel neprimerne vrednote za to inštitucijo. Medlo, da se ne da videti, ne? In potem je bil zelo nazoren primer, ki sem ga našla na spletu in bila je objava študenta, ki je opisoval svojo izkušnjo na Harvardu. Po pogovoru, ki je šel zelo gladko in glede katerega je imel dober občutek, ga je izvajalec razgovora z vso resnostjo vprašal, se je že sprejel Jezusa kot svojega odrešitelja. Kandidat je bil zaprepaščen, kot sem ga tudi sama, ni mogel verjeti, da se to dogaja na Harvardu. Za zaprtimi vrati, kjer noben to ne bo vedel in na koncu oceni ne bo razvidno, zakaj je šlo, ne? In kandidat mi je odgovoril, sicer ne verjame v višjo silo, je pa odprte glave. In zraven je zapisal, da to zadnje je rekel samo zato, da ne bi spadal preveč konfliktno. Kar še to bolj dokazuje, koliko je bil stisnen odhod. Izvajalec razgovora mu je odvrnil, da je še mlad in da ima čas, da dozori. Pristave na čakalni vrsti, kljub vsem izpolnjeni pogojem. In zaradi vsega naštetka, mislim, da bi se pri kakršnemkoli preverjanju, kot pogoje za opis, moralo preverjati zgolj in samo znanje in to na enak način za vse. In mislim, da to že počnemo prav vse. Ampak ta skripca lahko zadeva tudi izvajanje izpitov. Ja, ustni izpitov, tudi to sem pomislila. Ja. S tem, da tam se preverja znanje in je del. Je že kot sam študijski metod. Medtem, ko sem govorila o teh tekstih, ki sem bi se recimo izvajala pred samim začetkom študijskega leta, se mi bi pač časovno slabo, zelo slabo umaščeno, pa še dobro priložno z dodatne stroške za študente. Ja, mislim, sprejemni izpiti, če sem čisto direktno to ozrem, se zdijo takoj zelo tako dobra zadeva na prvi pogled. Tudi če sam pogledam, mogoče se na sociologiji, sam študiram sociologijo, na sociologiji bi bilo zelo težko narediti nek sprejemni izpit. Po drugi strani, ko mislim na nekatere naše kolege, točno veš, da so se nekateri upisali na sociologijo sem zaradi tega, ker jim ni bilo matematika ali pa fiziko všeč, pa niso točno vedeli, kaj bi šli študirati. S tem bi se sicer lahko naredila neka selekcija, ampak po drugi strani pa se selekcija veliko boljša in veliko bolj realno lahko naredi pa tega v študiju. Eno leto sicer je slabo, če se zgubi, ampak spet ni to, če ti ugotoviš preko tistega enega leta, kaj si pravzaprav želiš delati naprej v življenju. Trenutni sistem mature ni sicer najboljši, je pa zaenkrat dost konkretno reguliran in bi ga bilo slabo zapraviti z namenom samo uvajanja sprejemnih izpitov. Poleg tega je pa, če se vrnemo na zakon, velik problem samega nadzora sprejemnih izpitov. Nikjer ni posebej definiran, kako bi se to nadziral. V drugih članicah EU to delajo nacionalne agencije za visoko šolstvo, zdaj bi se to preneslo potem na naš NAKVIS, ki bi veliko bolj mogel delovati, kot trenutno deluje. Razumem, ampak pač nekdo bi mogel ta nadzor upravljati. Če bi se že uvedli neki sprejemni izpiti, bi pač mogli uvesti merljive kriterije, nek zunanji nadzor, neko pisno obliko sprejemnih izpitov, tudi da bi se lahko potem neko objektivnost preverjali in tako naprej. Pač
dosti smešno je, da se to direktno uvaja v nov člen, glede na to, da je že v 38. členu zapisan, da se lahko kot pogoj za vpis določi posebne nadarjenosti in psihofizične sposobnosti. Zdaj, zakaj mi uvajamo nov člen? Zato, ker ne da s tem širimo svoje pogoje, ampak hoče zakon zapirati pogoje s tem. No. Tako da, če povzamem nek moje stališče, pa če je zelo zadržano do tega, oziroma če bi se že to uvajali, bi se moglo zelo bolj definirati, na kakšen način se preverja, kako se izvaja in čemu je bolj to na koncu. No, na tem mestu mogoče sicer velja izpostaviti, da sami recimo sprejemni izpiti ali pa razgovori nikjer niso omenjeni, zato gre zapisano lahko razumeti tudi za recimo sprejemni kriterij v smislu za sprejem na študij tretje stopnje je potrebno imeti že objavo v neki znanstveni gradivi. Se pravi, te kriteriji so lahko nekaj izpošteno. Zdaj pa bom eno vprašanje. Ja, in predlog v bistvu. Jaz se strinjam, da te zaostritveni in opisni pogoji ne bi ravno dobro oblikovali, in da bi se v bistvu sposobnost študenta glede programa najbolj izkazala v študijskem programu, v tekom študijskega programa v prvem letniku recimo, in da bi se pol v drugem letniku bolj selekcioniralo. To je v bistvu moj predlog. Ja, se tako v bistvu že zdaj nekak situacija, da pa v prvem letniku se naredi selekcija in potem za naprej se nekako ve, kdo je zares tam, pa kdo ne. Ja. Lep pozdrav. Torej, jaz bi to vprašanje mogoče malo razširila, da vidite, kako razmišljajo tudi druga področja. Ne? Samo humanistika in poslovne. Torej, absolutno so bile na univerzi v Ljubljani že pobude oziroma neke želje izražene po nekih dodatnih preverjanjih, ne? Ampak predvsem na naravoslovju oziroma tudi na tehniki. S tem, da smo se seveda pogovarjali, ne, torej, kolege prodekane, sem potem pa vprašala, kako si predstavljajo umestiti te sprejemne izpite v to sosledico časov mature, obvestil, končnih rezultatov, možnost opravljanja mature v jeseni in tako naprej. To je eno vprašanje. Drugo vprašanje, kako bi zagotovili enakost, kar ste vi govorili. Kdo bi to delal med izpiti in v bistvu ponovnimi izpiti jeseni, počitnicami in tako naprej? In katera so tista znanja, ki bi jih želeli dodatno preverjati? Pogovarjali smo se izključno o znanju. Tu, torej tak primer, ki ste ga videli, navedli iz Harvarda, jaz mislim, da ne poznam, če ga poznate, pa vsem mi povete, kdo je to izvajal ali pa predlagal, ampak je takega, torej to se mi zdi pogovor za sprejem v službo neke multinacionalke ali pa neke privatne firme, kjer seveda se izvaja, se mogoče na univerzi v Ljubljani, kot jaz tega takega ne poteka. Niti nisem slišala, da bi kdorkoli dal kakršnokoli pobudo za takšno pogovarjanje, oziroma tak pogovor, motivacijsko pismo ali pa kakršnokoli ljudje. No, ampak seveda, potem so se malo pač ozavestili in zamislili, ampak prihajajo nekateri z idejami, da bi morda želeli v prvem letniku bolj zainteresirano oziroma bolj sposobne iz določenega področja upisati študente, ki imajo recimo višjo oceno iz matematike na maturi, višjo oceno iz slovenščine, višjo oceno iz tujega jezika.
Torej, govorim o idejah. Nihče še ni ničesar implementiral. Zakon zdaj to omogoča, da se ti dodatni pogoji lahko predpišejo. Pač glede na usmeritev, glede na področje, ki se bo študiralo. Namreč nekateri razlagajo, in tukaj sem se pogovarjala recimo z Univerzo v Mariboru, kjer zelo zagovarjajo neke dodatne kriterije. In sicer, da je že res, da prvo leto je lahko selekcija, ampak da je seveda lahko tudi zelo huda frustracija. Nekoga, ki se je vpisal, ki je silno razočaran nad študijem, ki ugotovi, da to ni za njega in da ugotovi šele po enem letniku, da se ni prav odločil. Zdaj seveda imamo možnost prepisa, imamo možnost ponovnega vpisa in tako dalje. In ravno s tem namenom, da mogoče ozavestimo maturante, pa še mogoče prej dijake, skušamo delati na univerzi v bistvu na teh pogovorih pred vpisom, kaj pričakujejo, v bistvu, kodmo dejansko hodijo posamezni iz tega kariernega centra, poimenovanega, kolegice hodijo na srednje šole in se pogovarjajo z ravnatelji, z predstavniki dijakov, z posameznimi učitelji, kaj je v bistvu tisto, kar dijaki lahko pričakujejo ob določenem študiju. Ne? Pač nekdo skoraj tako se sti kot v vrtcu, kaj boš pa ti delal, ko boš velik, ne, bom krotilec levo, ne, ampak potem ugotoviš seveda, da to ni za tebe. Skratka, moram reči, da trenutno razen akademij nihče še ne izvaja nobenih dodatnih preizkusov, ne, kot jaz vem, sprejemni izpiti seveda so na vseh treh akademijah, kar se mi zdi razumljivo. Ne morete študirati violine, če seveda ne poznate not, ne, če imate nekega talenta, tudi igralci, režiserji. Na likovni akademiji je ravno tako. Tam je seveda velika teža na teh sprejemnih izpitih. Poznam primer igralca, ki je trikrat opravil sprejemni izpit igralski, ampak ni bil sprejet zato, ker trikrat ni opravil mature. In dokler ni mature naredil, pač ne, ni bil sprejet. Mislim, imamo primer nasprotno sebe. Se pravi, očitno zelo talentiran, ne, ampak seveda matematika mu pa ni šla in pač v tretjem poskusu je šele opravil mature iz matematike. Skratka, ta diskusija se je odprla, ampak izključno za preverjanje znanja. Zdaj recimo tudi na kemiji so izrazili neko željo, da bi želeli nekaj dodatno preverjati, tako da bi se pogovorili, kaj pa je tisto, kar bi oni preverjali. Nihče v nobenih pripravah, v nobenih tečajih, še manj plačljivih, kjer se nismo niti približno še pogovarjati. To pride zraven pa. Ja, se pride zraven, sam kdo bo to počel, kdaj bo to počel, sami veste, kakšna je kadrovska zasedba na univerzi v Ljubljani. Zdaj smo v letih, ko nas ZUJF dejansko tepe, ko imamo pomankanje kadra na nekaterih tehničnih strokah, pa tudi noče več nihče iti za asistente, za to plačo, ki jo ponujemo, na primer na fakulteti za računalništvo. Za to plačo v javnem sektorju pač mladi računalničari ne grejo. Ne? Ali še tisti, ki so bili velike, kar nekaj dale, ne 5-6 jih je dalo odpoved. Tako se sam predstavljam eno čim, ki bi še vsem pa lahko šel še iz, recimo, če želite stvari plačljive in potem lahko samo pa pozdravljajo, da
sem že kot kandidatov za področje študente in outsourca zadeva, če imajo kadrovske probleme. Tako da pač obstajajo načini. To mi je pač pomislim. Mislim, da bi seveda outsource ali pa nekdo bi to nadzeral. Yeah. Nekdo bi hotel pa vendar odnotraj nek nadzor nad tistimi, ki bodo sprejeti. Zdaj pa, če daš neki firmi, ki se potem takole pogovarja, potem ne vem zakaj, bi sploh to počeli. Skratka, to je zaenkrat v bistvu izključno šlo v to smer, da so nekateri razmišljali, predvsem sem slišala za matematiko, za druge, torej za višjo ceno recimo iz matematike, da pač nekdo, ki ima pozitivno pome matematiko, ne, pa recimo neke druge sposobnosti, da na določenem študiju pač naj ne bi prosperiral. Ker so naredili pa je analize, da dejansko ti študenti niso uspešni. Ja, sem pogledala, kakšne uspehe so imeli na maturi ali pri matematiki in potem mi videli, kakšne ja, uspehe. Ja, in potem tudi v prvem letniku, ne, vidijo, kako napredujejo ti študenti. Ugotavljajo ta, ta znak. Seveda so vedno izjeme. Vedno so izjeme in hvala Bogu, da so. Tako da je tu, mislim, tu je šele diskusija, tema je zelo odprta in zaenkrat je kakšna situacija. Dobro, zdaj pa še en zadnji. Ja, jaz sem se v bistvu sam hotla navezati na to, kar je bilo ravno povedano, pa pač podati dva primera, ker sama sem študentka biokemije na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo in pač omejitev za ta program je visoka, mislim, da je bila nekaj 94 cela nekaj točk od 100. Je težava pa pač v tem, kot je bilo omenjeno, da pač je pomembna samo matura, in pa splošni uspeh. 60% šteje pač splošni uspeh na maturi, to pomeni predmeti tako pač, kot so v bistvu ovrednoteni, ni važno, ali imaš kemijo, ali imaš biologijo, ali pa imaš za maturo, ne vem, filozofijo, pa karkoli zraven. In seveda pač 40% šteje pa pač to, da si ti na gimnaziji odličen, prav dober. In pač zdi se mi dobra alternativa temu, je pač ta sistem, kjer lahko v bistvu fakulteta recimo določi, katere predmete na maturi bo bolj upoštevala in katerim pač bo dala manjšo vrednost. Primer tega bi bila farmacija, a pa recimo tudi medicina, ker pač določenim recimo na medicini, matematiki pa angleščini pač jih obrednotijo više in ocena na maturi iz teh predmetov dejansko ti prinese več procentov, na farmaciji pa recimo naravoslovni predmet, ali je to kemija, ali je to fizika, ali je to biologija in to bi se mi zdela pač super alternativa, kot je bilo že povedano temu. Poleg tega pa se mi zdi tudi problematično, da na nek način je mogoče pač, da recimo nekdo, ki je na, mislim, da nekdo, ki je pravila poklicno maturo, z enim dodatnim predmetom, potem lahko pač na isti način kandidira kot nekdo, ki opravlja splošno maturo, ki je težja. Naprimer, če dam pač primer z biokemijo, nekdo, ki bi opravljal poklicno maturo, pa bi potem vzel kot peti predmet, ki sploh ni nujno naravosloven, bi potem pač v bistvu kandidiral kot, na isti način kot nekdo, ki bi imel pa recimo na maturi kaj sem kemijo, biologijo, pa bi pač opravljal splošno maturo. In se mi zdi, da tu pač je super, da tudi tisti, ki recimo ima poklicno maturo, kandidirajo, a ne lahko, ampak da bi pač mogla biti večja regulacija na tem, kaj vzamejo kot peti predmet. Hodila sem pa v bistvu sam še eno, pač kar se tega čiče, hodila sem pa sam še eno opasko dat, ki me je recimo ful presenetla, ker jaz pač sama razmišljam, čeprav pač zdaj izdelujem prvi letnik in imajo všeč, ampak da bi zamenjala študijski program in v bistvu, da bi presedlala na sociologijo in kar mi je presenetlo, je, da jaz lahko ko diplomiram iz biokemije presedlam na drugo stopno sociologije s samo 4 diferencialnimi izpiti, čeprav jaz nimam, moje predmeti zdaj so fizika, matematika, imela sem programiranje, biokemija, anorganska in organska kemija, pač ni sploh ni nobene povezave. In pač ob tem sem se mogoče vprašala,
kaj to pove, o, mislim, če lahko jaz s 4 diferencialnimi izpiti nadomestim 3 leta študija sociologije, pač to se mi je zdelo ful problematično. Mislim, da je del razloga tudi v tem, da se vsebine na drugi stopni, kot so povedali študenti sociologije, ful ponavljajo, isto kot so te na prvi stopni. Čeprav to ni previživo in ne bi to smer biti, ampak mislim, da bi to tako sebi. Prepliciral, ker sem takrat na seji sveta oddelka, kako se to dela, in sem predlagal, da se dajo v bistvu temeljni izpiti, ki so bili pa sami najtežjih, ki bi v bistvu tako, kot se ti takrat rekel, ne, če damo, ne vem, teorijo ideologije za pogoj za diferencialca, pridejo zraven še vsi ostali izpiti, v bistvu, ker mož vse ostalo tudi zna. Ampak je bilo rečeno nekako, da pač ne moramo postaviti toliko ostrih pogojev, ker drugače se ne bodo opisali. To prosto, stvari so včasih toliko banalne. Potem sem pa rekel, na medicini recimo ne bi to nikoli šlo. Ne. In je zanimivo tukaj tudi tega samovrednotenja. In tukaj bi jaz od Marko provociral, ko bi rekel, se je univerza sama sprejela in te citatne mehanizme, vse te baze, ne. Tudi bolovno sprejela. Ne. In tukaj je očitno nek, kako bi rekel, vprašanje tudi, kako se neka stroka ceni, pa očitno se ene premalo, ne? Ene pa bistveno preveč in še na napačen način. Recimo, glede teh citatnih. V medicine si itak ne bi mogli Krejanovič tudi, ne? Morate. Morate začeti to začeti odkrati. Dobro, pa mogoče. Ja, jaz sem hvala samo en metki izgled. Ja, v bistvu povezano z vsem tem, kar ste mogoče vi na začetku povedali. Pač, recimo problem je tudi na detaljni medicini, kar se doskrat našlo spride tudi vprašanje. Na detaljni medicini do, mislim, da drugega ali tretjega letnika celo imajo nobene prakse, delajo, v bistvu študij se začne na splošni medicini in lahko še lepo treh letih ugotovijo, da recimo, da so sploh za to stroko. Samo kdaj bojo pa fakultete začele na informativnih dnevih govoriti, kaj pravzaprav res poučujejo na svojih fakultetah in ne bodo samo vabile študentov zaradi tega, da bo upiščen večji, pač takrat ne do tega šli prišli, ker so bo ukinili glavarine. Ker trenutno še zmer po nekih, pač več kot imaš visa, več si financiran in pač fakultete ne bodo nehali s tem. Dobro, zdaj smo začeli zgleda že odpirati še neko novo vprašanje in drugim glavarine, ampak ura je nekako taka, da bomo začeli zaključevati, zato bi se jaz na koncu vrnil na začetek in sicer bi me zanima, kako ta vprašanja, se pravi recimo dostopnost rezultatov pa različni pogoji za vpis in to, kako jih vrednotati skozi to krizmo javnega, spravi, kako se izogniti kritiranemu ekonomizmu na teh področjih in kako se pravi začeti to govoriti tudi vsebinsko, zakaj bi to robili, zakaj tega ne bi robili. Ja, mislim, glede recimo dostopa rezultatov raziskav, mislim, da če želimo se začeti pogovarjati bolj vsebinsko, bi lahko šli po tem pristopu, ko sem ga na začetku opisala, da bi se začeli pogovarjati bolj o javnem interesu, ne pa toliko o javnem financiranju, se pravi ne, da se gleda samo na finančni vidik, iz ki pride denar, ampak kot je recimo zanimiv primer razmerja med osebnimi in zaupnimi podatki in med podatki javnega značaja. Je zanimivo, da se veliko več varnosti in veliko več skrbi daje osebnim in zaupnim podatkom in se jih varuje in ne spušča v javnost, medtem ko tisto, kar je v javnem interesu, se totalno pozablja in se sploh ne zavedajo recimo mnogi, da dostkrat je primer lahko tudi tak, da javni interes tega, da se nek zaupen podatek da v javnost, je toliko večji kot pa škoda, ki bi nastala potem nekemu zasebnemu ali zavodu ali posamezniku, da je upravičljivo, da se da nekaj ven. In pač isto mislim, da bi pač mogli mi premišljati, govori o
isto in o podatkih, se pravi rezultatih javnih raziskav, da gre za javni interes, da ne gre samo za to, da financiranje takšno ali drugačno. Sam tu pa je kapital zelo močen. In tu se tudi v bistvu na ravni države se pogovarjajo naprej. Tu je celo rektorska konferenca dala eno izjavo, da se ne strinja tako rešitev, da se je treba pridružiti. Celo Nemčija se pogaja z temi multinacionalkami, temi, ki držijo to v rokah in so zaenkrat še kar neuspešni. Torej, tu je pa res katastrofa. Mi se samo pridružujemo seveda mnenju tem velikim državam, ne? Dejstvo je pa, da je to tudi problem, ne? Ampak tu je pa interes kapitala res. Edina, kar lahko še zmaga nad denarjem, je število ljudi na ulicah. Fizična masa, fizično na fizičnim. Tle dejansko zvišujejo te naročnine iz leta v leto. Univerza tukaj plačuje vsako leto več, pri tem, da ne dobiva denarja, več za ta namen, da je ta dostop pač večji, ne? Ampak ne vem, to kam bo prišlo, to je do 5-8% na leto se zvišuje na PC. Pravo pa pravi, da nas je prišlo. Ja, vse. Malo še zadnje zbuka, morda. Pa če sem samo glede tega mislil, glede javne dostopnosti, da sem si za rezultatov. Pa če res je zelo več gledili, kar oni so govorniki med temi, da moramo imeti rezultate dejansko javne dostopne. Težko je reči, ja, da določene cene je prav, da se raziskovalcu plača po tem, da je njegovo delo izhajalo iz znanja oziroma, ki ga producira na javni inštituciji. Nad to ceno pa enkrat več to ni dovoljeno, tako da pač tukaj je zelo velika dilema. Mislim, da bi se bilo predvsem dobro usmeriti v to, da bi zdajali res neko ceno postati, kar je zelo težko, ali pa pač, da so rezultati načeloma javni. Ja, dostopno tudi vsem. Ja, mogoče za eni komentar, sicer sem pa že prej preveč govoril. Ta predlog novele izhaja iz tega stališča, da je tisto temeljno javno dobro, javna dobrina, ki je izhodišče za vse nadaljne izpeljave v teh členih v javni službi, je pač znanje in dostopnost tega znanja. To je javna dobrina in to je normativni temelj potem javne službe in zahteve po ustreznem javnem financiranju. Jasno, kapital bo imel tu vedno svoj interes, da to znanje kapitalizira. Dejstvo je tudi, da pač se ljudje odločajo na podlagi razmisleka, kako kotirajo posamezne diplome na trgu dela ta hip. Čeprav nihče nima kristalne kroglje, kako bo z razmerami recimo čez 10 let ali pa 20. Ampak jaz mislim, da je mogoče na nek način prebiti to logiko zasebnega denarja, ne zgolj z ulico in tako naprej, ampak predvsem z zadostno količino javnega denarja, ki je usmerjena v neutralno produkcijo in dostopnost znanja kot javne dobrine. Bogora Staroš si povedal absurd, ki se nam dogaja, ne, o javnem denarju, o zadostni količini. Pri tej gospodarski rasti imamo letos nižji procent, kot smo ga imeli lansko leto. Kljub temu se zvišuje pa vrednost proračuna. In nihče, nikomu se ne zdi, da bi pa pol dodal kakšen denar, razen zdaj strogo namenjen denar za razvojne neke cilje, mislim, tle se zdaj že 2 meseca neke tabele delamo na univerzi, da bi dobili nekaj več milijonov in ta dodatek, ki ga obljubljajo na raziskovalnem, ki pa seveda zato, ker novela ni bila sprejeta in ker zakon ni bil sprejet, naj bi ga kar po enakem ključu za vse razmetali in enega pravega učinka. Ampak o tem absurdu, da nikomor v vladi ne pade na pamet, da reče, gledajte, to je pa res smešno. Če smo tako zapisali in da jaz kot v zakonu piše, zdaj poštujejo zakon, ni človek, da bi rekel, da ga ne. Ampak zakon
zakon v fazi, dokler ne dosežemo fiskalne uravnoteženosti proračuna, zagotavlja, da nominalni znesek ne pade. Ne? In ker imamo mi zdaj zelo visoko gospodarsko rast in je rast nominalnega zneska počasnejša, se v bistvu zmanjšuje vrednost sredstva za visoko šolstvo izražena kot delež BDP. Ne? Ampak zakon v resnici ne predpisuje, da se to mora zgoditi, določa samo spodnji prag, kar je več od tega, je stvar politične volje vlade. Ne? Vlada ima pa, jaz mislim, tako le logiko. Ne? Recimo, če pogledamo, kje so takratne vlade najbolj rezale, ko je bil čas ZUJF-a in tistih proračunskih rezov okrog leta 2012. Ne? Največ so vzele revnim, sociali, zatem pa znanosti. Ne? In po neki vsebinski logiki stvari je in eno in drugo absurd. Ne? V času krize moraš podpreti tiste, ki jim gre najslabše, ki so najbolj izviseli, in pa seveda moraš investirati v razvoj, ki bo potem dal nove produkte in delovna mesta in tako naprej. Ampak ni bila na delu ta vsebinska logika, vsebinski razmislek. Razmislek je bil preprosto v temle. Vzemimo tam, kjer bo najmanj odpora. Ne? Reveži so apolitični, nimajo časa za angažma, ker se ukvarjajo s preživetjem iz dneva v dan, ne? In nimajo nobenih zastopnikov, ne hodijo na volitve, nimajo svojih strank, svojih lobijev. Znanost je bila pa žrtvo pač neučinkovite sindikaliziranosti in individualizma in tam so potem pač vzeli 30% zato, ker se je dalo. To je bila ta logika. In ta logika, ta kratkoročni politični oportunizem vladajočih je na delu tudi še zdaj in bo še naprej. In to pomeni, če hočemo izboriti hitrejši rast denarja, kot je tisti minimum predpisan v zakonu, se bomo pač morali fajtati. To je vse. Če ne, nas bojo prehitele druge interesne skupine, ki bojo pač glasnejše. Super. Potem pa bi jaz na tem mestu zaključil. Vsem bi se rad zahvalil za udeležbo, za trud, pa veliko sreče pri prihodnih bojih. Ko se vse začne iz ničle.